Dobar večer. Začenjamo četrto sejo občinskega sveta Mestne občine Slovenj Gradec. Prosim vas, da priglasite prisotnost in ugotovimo slepčnost. Ugotavljam, da je prisotnih 19 svetnikov in 20 in smo torej sklepčni, lahko začnemo z delom. Preden pridemo na dnevni red, predlagam, da pregledamo zapisnik druge redne seje in prve dopisne seje. Zapisnik dajem v razpravo. K razpravi se je prijavil svetnik Raja, izvoli. Hvala lepa. Jaz bi na ta zapisnik, ne, ki smo ga dobili, pač imam ene vsebinske pripombe, glede na to, da se je na razprava iz pretekle seje pod točko pobude in predlogi, ki jo je imel gospod Ivan Vranjek, pač nanaša na sistemsko vprašanje o tem, kakšna je vloga in pomen svetnikov. Ne? In on v svoji razpravi, ki sicer gotovo dobro namerna, pač govori, da bi predlagal, da začnejo četrtne vaške skupnosti sklicevati zbore krajanov, kjer bi se predstavili tisti, ki so bili tam izvoljeni, tisti, ki jih kao tam zastopajo. Ne? Jaz pa menim, da zakonodaja in da naša vloga ne narekuje takšnega stališča, pač pa narekuje stališče, da so prvi vsi svetnice in svetniki, svetniki in svetnice vseh občank in vseh občanov in vseh četrtnih in vaških skupnosti. In če bi tehnično to izvajali, potem bi bilo nekako logično, da bi uredili avtobus in da bi se vseh 25 svetnikov in svetnic vozili iz ene četrtne in vaške skupnosti. Dovoljš, svetnik Boris. A se to nanaša na pravilno zapisnik ali bolj razprava na... Razprava na zapisnik, ampak je to. Bolj, mislim, da to spada naprej pod točko razno pobude in zdaj mi ugotavljamo, je zapisnik korekten, da kaj manjka, je kaj napačno zapisano, tako da bi se, prosim, no, če se umimo bolj na tom. Razpravo no, jaz sem par stavki zaključil, da menim, da gre za sistemsko vprašanje in menim, da taka pobuda ne more biti sprejeta, pač pa je stališče, da so svetniki in svetnice vseh občank in občanov in da kakšni ločeni zbori krajanov, kjer bi se posamezno eden ali dva predstavljali, ne pride poštev, ker pač to temu ni tako. Ne? Istočasno pa seveda tudi ne sprejemam kritik, ki so kar na čez, hipotetično čez, je ali pa ni občinska uprava slaba, so posamezni delavci občinske uprave slabi ali niso. Še enkrat, če dovoliš, okay. Mislim, da šlo za mnenje svetnika, da o tem nismo odločali, nismo o tem glasovali, nismo sprejemali. Zapisniku so mnenja zapisana, ki so jih pač svetniki iznašali. No, jaz razpravljam na zapisnik in se zaključil, hvala lepo. Ok, hvala. Še kdo želi kaj v zapisniku? Peter Pungarnik, izvoli. Župan, hvala za besedo. Spoštovane svetnike, lepo pozdravljeni. Jaz imam na zapisnik zadnjih odgovore na vprašanja, ki sem jih izpostavil, sem v bistvu dobil in se zahvaljujem. Imel sem pa tudi eno pobudno, na katero pa nisem dobil odgovora. Nanašala se je pa na gradiva, ki jih v bistvu dobivamo oziroma ki jih bolj ko ne uporabljamo pri svojem delu. In sem jaz takrat izpostavil, da pač no, gradiva, ki so bolj obsežna, tako je zdaj osnutek iz proračuna, za leto 2015, da bi bilo smiselno, da dobimo svetniki tudi v tiskani obliki. In sem v bistvu tudi razložil, zakaj. Iz teh razlogov, ker na odborih je nemogoče v bistvu biti aktivn, oziroma za uporabo teh aplikacij v računalniku, tisti, ki smo, ali pa ki so bolj veši, ali pa tisti, ki smo malo bolj veši kot drugi, namreč ugotavljamo, da taki dokument v bistvu, vkolikor ga spremljaš skozi obdobje enega leta, namreč, ker osnutek pa predlog pa proračun bistvenih razlik ni, jaz mislim, da to za občino ne bi v bistvu predstavljalo nekega posebnega finančnega
ploška, vkolikor pa je potrebno, pa mislim, da se svetniki strinjamo, da, da sami plašamo. Ja, no. Iz teh razlogov, samo malo, da zaključim, iz teh razlogov, ker v bistvu zdaj se dogaja, da si sami printamo, neki sprintamo, neki ne sprintamo, ne, neki ne sprintajo in na koncu, ko se pogovarjamo pol na odborih, ugotavljaš, da praktično eni niti ne vejo, na kak način oziroma o čem se razpravlja. Tako da jaz tu pričakujem res, da se to pobudo, da se na to pobudo da odgovor. Hvala lepa. Ta odgovor torej manjka, bomo pripravili ali pa bomo pri točki razno oziroma pobude in vprašanja to komentirali. Nadaljujemo z razpravo o zapisniku. Izvoli, svetnik Javornik. Hvala za besedo, gospod župan. Sicer sem svoje vprašanje mislil postaviti na koncu pri pobudah in vprašanjih, ampak glede na to, da se nanaša na odgovor, ki sem ga prijel od strokovnih služb, glede te pisarne za pripravo projektov, moram reči, da sem nezadovoljen z odgovorom. Mogoče tudi vprašanje kot takšno ni bilo jasno postavljeno in sicer mene je zanimalo, koliko je bilo recimo v zadnjih dveh letih narejenih projektov za mestno občino Slovengradec in koliko za ostale koroške občine, ki so v okviru tega skupnega občinskega organa. Dobil sem odgovor samo za slovengraško občino. Iz samega odgovora je razbrat, da je v zadnjih dveh letih bilo narejeno za mestno občino Slovengradec precej manj kot bom rekel leta 2012. 2012 je bilo narejenih 27 projektov, 2013 in 2014 le 7. To je prvo. Drugo, kar je pa zadnji odstavek, ki se glasi nekako tako, da 80% dela, bom rekel, ta projektna pisarna porabi za usklajevanje med raznimi organi, med občinami in med vsemi ostalimi, bom rekel, udeleženci. Če se malo pošalim, bi potem predlagal, da se preimenuje, da ni več projektna pisarna, ker očitno se potem ne ukvarja s projekti. Vsekakor bi pa želel, da se dopolni odgovor. Hvala. Hvala, to pripombo upoštevamo, pa nadaljujemo. Peter Cesar. Zdaj ne vem, lahko tudi pri pobudah in vprašanjih, bolje, ampak navezujem bolje. Če ni na korektno zapisnika ali pa... Dobro, bom kasneje pri pobudah in vprašanjih, hvala. V redu, še kdo? Potem ugotavljam, da ni več razprave na zapisnik in predlagam, da sprejmemo sklep številka 1. Občinski svet mestne občine Slovengradec sprejme zapisnik druge seje občinskega sveta mestne občine Slovengradec v predloženem besedilu. Seveda za temi pripombami, ki so bile podane, glede na korektnost odgovorov na pobude. V razpravo dajem tudi zapisnik druge, prve dopisne seje. Ima kdo kakšno pripombo na ta zapisnik? Kolikor ne, dajem na glasovanje tudi sklep številka 2. Občinski svet mestne občine Slovengradec sprejme zapisnik prve dopisne seje občinskega sveta mestne občine Slovengradec v predloženem besedilu. Hvala lepa. Torej, potrdili smo oba zapisnika. Podajam predlog dnevnega reda za današnjo sejo. Prva točka, predlog odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o proračunu mestne občine Slovengradec za leto 2014, drugi rebalans. Druga točka, osnutek proračuna mestne občine Slovengradec za leto 2015. Tretja točka, poslovni načrt javnega podjetja Komunala Slovengradec d.o.o. za leto 2015. Četrta točka, osnutek odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o nadomestilu za uporabo stavnega zemljišča v mestni občini Slovengradec. Predlagamo tudi skrajšeni postopek. Peta točka, osnutek odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o zazidalnem načrtu individualne gradnje gozna pot v Slovengradcu. Predlog za obravnavo po skrajšenem postopku. In šesta točka,
Osnutek odloka o prenehanju stanovanjskega sklada občine Slovenj Gradec, predlog za obravnavo po skrajšanem postopku. 7. točka, predlogi komisije za mandatno vprašanje volitve in imenovanja. Imenujemo predstavnike ustanovitelja v svete javnih zavodov, vzgojno-varstveni zavod Slovenj Gradec, prva osnovna šola Slovenj Gradec, druga osnovna šola Slovenj Gradec, osnovna šola Šmartno, osnovna šola Podgore, tretja osnovna šola, glasbena šola, Mocis, knjižnica Ksaverja Meška, kulturni dom, zdravstveni dom Slovenj Gradec, javni zavod za turizem, šport, mladinske in socialne programe, javno podjetje Komunala Slovenj Gradec. Pod B, predlog za imenovanje predstavnikov zainteresirane javnosti v svet zavoda, javni zavod za turizem, šport, mladinske in socialne programe. Pod C, predlog za imenovanje komisije za podelitev Brnekarjevih priznanj. Pod D, predlog za imenovanje komisije za podelitev Vrunčevih priznanj. E, predlog komisije za podelitev Železnikarjevih priznanj. In F, predlog za imenovanje sveta za preventivo in vzgojo v cestnem prometu. G, predlog za imenovanje uredniškega odbora za izdajanje javnega glasila mestne občine Slovenj Gradec, Slovenjgraški glasnik. H, predlog za imenovanje predstavnika mestne občine Slovenj Gradec v skupščino Kocero d.o. In na zadnje, mnenje k imenovanju ravnatelja gimnazije Slovenj Gradec. 8. točka, pobude in vprašanja svetnice in svetnikov, svetnic in svetnikov. In 9. točka, premoženjsko pravne zadeve. Želi kdo o predlogu dnevnega reda razpravljati, mora biti dodati ali odzeti kako točko? Izvolite, odpiram razpravo. Potem predlagam, da potrdimo za glasovanjem predlaganje dnevni red. Hvala lepa, potrdili smo dnevni red. Prihajamo na prvo točko dnevnega reda, predlog odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o proračunu mestne občine Slovenj Gradec za leto 2014. Torej, to je drugo branje odloka. Opravili smo vsebinsko razpravo po prvem branju. Predlagam, da poročevalec Darko Zagmajster, vodja oddelka za proračun in finance, morda pride, če je potrebno še karkoli pojasniti v zvezi z rebalansom, sicer pa odpiram razpravo. Vkolikor ni razprave, bi prosil še za mnenja odboru, in sicer najprej mnenje odbora za gospodarstvo, varstvo okolja in gospodarske javne službe. Peter Slemenik, prosim, hvala, če podaš poročilo. Hvala za besedo, gospod župan. Tako je vidno že iz razprave, pravzaprav o rebalansu nismo kaj dosti razpravljali, dejstvo je, da ni bilo vloženega nobenega amandmaja, pa tudi, lahko povem že kar zdaj, seveda, težko razpravljati o gradivu, ki ga, tako je kolega Pungartnik rekel, ni natisnjenega. Dejstvo je, da je bil to prvi odbor za gospodarstvo, da je kar nekaj novih članov in da na tak način je težko razpravljati, se pripraviti. Sicer pri rebalansu to ni imelo nekega vpliva, ker smo stvari že v osnutku obdelali, pa seveda to bilo bolj moteče pri osnutku proračuna. Teda odbor za gospodarstvo predlaga sveto mestne občine, da potrdi rebalans, kot je predlagan. Hvala. Hvala. Pa še mnenje odbora za negospodarstvo in javne službe družbenih dejavnosti. Gospa Lidija. Ja. Hvala za besedo. Tudi člani odbora smo obravnavali odlok o spremembah in dopolnitvah odloka o proračunu mestne občine Slovenj Gradec in sicer ni bilo kake posebne razprave, zato predlagamo občinskemu svetu, da predlog odloka o spremembah in dopolnitvah sprejme v predloženem besedilu. Hvala. Razprava je še vedno odprta, če želi kdo razpravljati. V tem primeru, ko ni dobenega za razpravo, dajem ta sklep, predlog sklepa na glasovanje. Občinski svet mestne občine Slovenj Gradec sprejme predlog odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o proračunu mestne občine Slovenj Gradec za leto 2014 v predloženem besedilu. Hvala lepa.
potrdili smo rebalans. Prihajamo na drugo točko dnevnega reda, osnutek odloka o proračunu mestne občine Slovenj Gradec za leto 2015. Kot sami vete, smo letošnje leto bili kar malo časovni stiski za pripravo rebalansa in takoj na to osnutka odloka v proračunu. Vseeno se nam je to posrečilo, 14 dni smo sicer predstavili načrtovano sejo, ampak zdaj imamo pred sabo ta osnutek. Jaz upam, da je kvalitetno sestavljen, da je bil tudi že obravnavan na teh ustreznih odborih in seveda pa bomo razpravo opravili danes. In tako načrtujemo do drugega branja v januarju sprejetje proračuna za leto 15, kar mislim, da je dobro, da čim prej storimo, da ne bomo na začasnem financiranju. Uvodni poročevalec te točke, Darko Zagmajster, vodi oddelka za proračun in finance. Hvala za besedo, gospod župan, spoštovane svetnice, spoštovani svetniki, zajetno gradivo, ki ga danes obravnavamo, pomeni prvi veliki akt v tem proračunu, v tem mandatu. Skratka, gre za program dela v letu 2015. Na začetku bi želel orisati nekatere osnovne značilnosti, splošne karakteristike tega proračuna za opis posameznosti, pa verjamem, da bo čas potem pri odgovorih na vaše vprašanja. Če začnemo na strani prihodkov, lahko ugotovimo, da prihodki znašajo 18 milijonov 190 tisoč evrov in so v primerjavi s proračunom za leto 2014 večji za 3,81% in v primerjavi z drugim rebalansom 2014, kar za 11,6%. Na drugi strani, torej na odhodkovni strani, leti znašajo 18 milijonov 875 tisoč evrov, v primerjavi s proračunom 2014 so večji za 13,22% in v primerjavi z drugim rebalansom za 8,31%. Že ko sem pač omenil ti dve številki, je očitno, da odhodki presegajo prihodke, kar pomeni, da se v prvi od treh bilanc, torej bilanci prihodkov in odhodkov, srečamo s primankljajem, ki znaša 685 tisoč evrov in se pokriva, kot predlaga, ta osnutek proračuna z zadolževanjem. Ampak kaj več o tem kasneje. Omenil sem že, da se prihodki primerjavi z lanskim proračunom povečujejo za 3,81%. V tabeli oziroma v grafu, ki ga imate pred sabo, lahko dejansko vidimo gibanje prihodkov kar za zadnjih 10 let. No in razen vmesnega obdobja, ko je bila mestna občina Slovenj Gradec nosilec regionalnih projektov in so dejansko naši proračuni dobesedno poskočili v nebo. Lahko ugotovimo, da smo z letošnjim torej z višino prihodkov nekje na nivoju preteklih let oziroma, da kljub krizi, v kateri se nahajamo, da smo uspeli sestaviti proračun v spodobni višini. Isto seveda velja tudi na strani odhodkov, ker pa dejansko leta, v katerih so se izvajali regijski projekti, to sliko sila popačijo, je morda pravilneje, da si ogledamo, kako znašajo, koliko znašajo denimo odhodki brez regijskih projektov. No, v tem primeru lahko vidimo, da so bili sicer odhodki v leti 2009, 10 in 11 više od letošnjega leta, ampak v vseh ostalih letih pa, torej vsa ostala leta pa z letošnjim proračunom prekašamo. No in že prej sem omenil, da se bo ta proračun lahko realiziral ob dveh predpostavkah.
Prva predpostavka je ta, da bomo uspešni na razpisih za sofinanciranje, ki jih bo pač razpisala država oziroma Evropska unija. Vemo, da v letu 2014 nismo imeli pretirane sreče pri tem, zato so tudi transferni prihodki, ki so zajeti v drugem rebalansu, precej nizki, komaj da presegajo milijon. No, v tem proračunu so ti transferni prihodki vsebovani v višini 3 182 tisoč, kar je bistveno več. In seveda predpostavljamo, da bomo na razpisih uspešni. Ne? V tem primeru bomo proračun lahko realizirali. Drug pogoj za realizacijo proračuna pa je tudi nova zadolžitev, ki jo v proračunu načrtujemo v višini 1 400 000 evrov. V grafu, ki ga vidite, lahko vidimo, kako se je mestna občina Slovenj Gradec zadolževala po posameznih letih vse od leta 2005 naprej. Lahko rečemo, da smo nekje na povprečju, glede na to, da je predvsem leta 2011 to zadolževanje bilo, da je odstopalo po svoji višini. No, morda pa je bolj zanimiv podatek, kakšno je stanje zadolženosti na koncu posameznega leta. Tako lahko ugotovimo, da je bilo na koncu leta 2010, da je mestna občina Slovenj Gradec dolgovala 4 milijone 470 tisoč, da je to leto kasneje poskočilo na 5 milijonov 425 tisoč, pa potem padlo na 4 milijone in 161 tisoč koncu leta 2013. Vemo, da smo se v letu 2014 zadolžili, torej da smo najeli novo posojilo, no in z posojilom, ki ga načrtujemo v letu 2015, bi stanje konec leta doseglo 5 milijonov 175 tisoč evrov dolga. Zakaj se je dejansko potrebno zadolžiti? Treba je povedati, da se srečujemo z upadom prihodkov na vseh področjih. Že pač tisti svetniki, katerih mandat ni prvi, se boste spomnili, da smo že večkrat stokali glede tega, da v težavnih razmerah, kakršnih se je znašla naša država, se to pozna pač tako pri gospodarski aktivnosti, kot pri prodaji zemljišč, kot pri komunalnih prispevkih in pri vseh drugih prihodkih, ki so od tega odvisni. Žal pa ni to edino zmanjšanje, s katerim se srečujemo. Država varčuje, pravzaprav po besedah državnih predstavnikov pri občinah sploh še ni začela varčevati. No in kljub temu pa lahko vidimo, da se povprečnina od leta 2012 vztrajno zmanjšuje. Če smo iz naslova povprečnine na začetku leta 2012 prejeli 9 milijonov 560 tisoč evrov, potem v letu 2015 načrtujemo samo še 9 milijonov 128 tisoč evrov. To pa je 430 tisoč evrov razlike. Skratka, gre za sredstva, katerih se ne bi branila, ne bi jih znali razdeliti. Žal jih ni. Kakorkoli, če se lotimo strukture samega proračuna, lahko ugotovimo, da 14% proračuna porabimo za delovanje občine. Tu ne gre samo za delovanje urada župana in uprave, za delovanje sveta in nadzornega odbora, pač pa tudi za vaške in četrtne skupnosti, ter za finančni načrt delovanje urada župana, v katerem vemo, da so zajete tudi razne prireditve. Skoraj 27% namenjamo za družbene dejavnosti, skoraj 8% za komunalno gospodarstvo, prav toliko tudi za gospodarjenje z občinskim premoženjem, 5% za stanovansko gospodarstvo. V letošnjem letu namenjamo zelo visok delež za investicijo družbene dejavnosti, torej 12%, to je 12% proračuna, 18%
ga porabljamo za investicije v komunalno cestno gospodarstvo, 4% za odplačilo dolga, slabe 4% pa za več manjših finančnih načrtov, kot so promet, drobno gospodarstvo, gasilstvo oziroma civilna zaščita in še kaj bi se našlo. Že prej sem omenil, da kar 27% proračuna namenjamo za družbene dejavnosti. Vemo, da ima občina precejšno količino zakonskih obveznosti za financiranje, no in večina teh obveznosti je prav na področju družbenih dejavnosti. Tako za šolstvo namenjamo 982 tisoč evrov, za otroško varstvo kar 1 871 000 evrov, za kulturo 873 tisoč evrov, socialno varstvo 597 tisoč evrov, šport 456 tisoč in za zdravstvo 152 tisoč evrov. No, omenil bi, da smo v tem proračunu oblikovali dva nova finančna načrta, in sicer programi za mlade, za katere namenjamo 159 tisoč evrov in pa turizem, za katerega namenjamo 181 tisoč evrov. Povezavi z oblikovanjem teh novih načrtov pa je prijemo do prerasporeditve nekaterih postavk. Zlasti gre tu za postavko 3699, torej Spotur. Vemo, da smo v preteklosti imeli celotne stroške Spoturja za prireditve, za športne dejavnosti in seveda tudi za delovanje tega zavoda na eni postavki, ki je bila vključena v finančni načrt šport. No, zdaj smo zlasti režijske stroške tega zavoda razdelili na vse štiri finančne načrte, kar seveda pomeni, da so se sredstva na finančnem načrtu šport zmanjšala. Zaradi tega, ker bežen pogled na številke v okviru tega finančnega načrta zares lahko povzroči alarm, sem pripravil pregled, koliko dejansko znaša finančni načrt oziroma sredstva, ki jih namenjamo za šport. Če pogledamo realizacijo po zaključnem računu 2013, je ta znašala 358 tisoč 130 evrov brez postavke javni zavod Spotur. Če postavko iz drugega rebalansa 2014, ki bila sicer više tudi za prenose, zmanjšamo tako za Spotur, kot tudi za te prenose, ki dejansko pomenijo neporabljena sredstva iz leta prej, pridemo do zneska 350 631 evrov. V tokratnem proračunu pa je zajeto 344 519 evrov. Skratka, lahko vidimo, da se dejansko postavka oziroma finančni načrt nekoliko zmanjšuje. Naša težnja je bila, da bi se finančni načrti v okviru dejavnosti zmanjšali za toliko, kolikor se je zmanjšala tudi primerna poraba, torej za 2,1%, da pa tu ne gre recimo za takšno zmanjšanje, kot bi na prvi pogled bilo razvidno iz samega finančnega načrta. Vsako leto nas je najbolj zanimalo, koliko denarja bomo uspeli nameniti za investicije. No in letos v tem proračunu je investicij za 43% celotnega proračuna, 57% namenjamo za dejavnosti. Lahko bi rekli, da gre za spodbuden podatek. Bilo je tudi že bolje, ne? Ampak načelno je bilo marsikaj pri nas že bolje. Zaenkrat torej smo uspeli doseči takšen delež, ki nam zagotavlja ustrezna vlaganja in ustrezen razvoj. Zlasti, če se spomnimo, da smo denimo v drugem rebalansu, ki ste ga malo pred tem sprejeli za investicije, lahko namenili samo 32%.
celotnega proračuna. No in gibanje teh deležev po posameznih letih lahko vse od leta 2003 naprej spremljamo na tem grafu. Ne. Lahko vidimo torej, da presegamo zadnji dve leti, da pa seveda so tisti najboljši časi že daleč za nami in mislim, da se zlepo ne bodo več vrnili. Vsekakor pa ponavljam še enkrat, tudi ta podatek lahko rečemo, da je spodbuden. Tako, to je bil kratek pregled osnovnih, torej glavnih karakteristik proračuna. Vsekakor pa smo vam, tako jaz, kot tudi moji kolegi na voljo za odgovore na vaše vprašanje. Hvala Darku Zagmajstru za uvodno poročilo, pa ker gremo na poročila odborov, najprej mnenje odbora za gospodarstvo, varstvo okolja in gospodarske javne službe. Hvala za besedo še enkrat. Člani odbora za gospodarstvo, varstvo okolja in gospodarske javne službe smo se na sestanku 17. 12. seznanili z osnutkom proračuna za leto 2015. Kot sem že prej omenil, naj še enkrat izpostavim to problematiko, da ni bilo gradiva in eden od sklepov je bil, da se za naslednje seje, kjer se bo obravnaval proračun, rebalans, pripravi gradivo za vse člane odborov in svetnike. Mislim, da je to prepomembna tema, da bi jo na tak način obravnavali nepripravljeni in pa da seveda ne bi mogli dajati konkretne predloge na predlagane proračune oziroma rebalanse. Kot drugo smo razpravljali o tem, da se nam v zadnjih letih pojavlja, da zelo radi gremo v investicije, tam, kjer so evropska sredstva, se mogoče malo premalo zavedamo, da poleg evropskih sredstev potrebujemo tudi lastna sredstva in kar nekaj takih projektov nas zelo kar bremeni in jih bomo s težavo dokončali, pa ne samo to, tudi ko bojo končani, bojo predstavljali zelo, zelo veliko breme za mestno občino Slovenj Gradec. Zato je predlog odbora za gospodarstvo, da se zelo skrbno načrtuje takšni projekti in da se dejansko načrtuje tam, kjer so le nujno potrebni. Nadalje smo razpravljali tudi o tem, da bi bilo potrebno, zdaj, ker se je mandat na novo začel, so pred nami nova 4 leta, da se z vaškimi in četrtnimi skupnostmi dogovori in se naredi prioritetni vrstni red potrebnih investicij in da se investicije v celoti zaključujejo. Mislim, da je sigurno ceneje in pa bolj kvalitetno, če bi se investicija v določene vaših skupnosti ali četrtni skupnosti naredila od začetka in do konca, vendar pa je potrebno doseči konsens med posameznimi predsedniki letih skupnosti in verjamem, da bi se tu dalo nekaj prevarčevati. Nadalje smo ugotavljali, da je apsolutno premalo sredstev namenjenih izgradnji javne kanalizacije. Dejstvo je, da rok 2017 se hitro bliža, da tudi če bo ta rok podaljšan, bi bilo smiselno, da se v kanalizacijo in v te priključke vlaga več denarja. Konec koncev je to eden izmed tistih vložkov, ki se tudi povrne. To ni tako kot asfalt, čeprav tudi mora biti javna svetlava. Vemo, da ko je nekdo priklopljen na javno kanalizacijo, da so to prihodki za javno podjetje komunala oziroma posledično za občino. Sicer smatramo, da vkolikor bo proračun tak, kot je, tudi na prihodkih tak, kot je zastavljen, bo dobro, vendar pa seveda si želimo, da bi bili v občinski pravi inovativni, da bi našli še več virov, ki bi zadovoljili potrebe in pa želje, ki jih imamo na eni strani občani in občanke, in pa da bi s tem seveda čim več projektov, ki so že začeti, tudi ukončali. Na koncu smo se strinjali, da seveda potrdimo ta osnutek proračuna za leto 2015 s malim pridržkom, da seveda želimo, da v prihodnje, ko bomo obravnavali podobne akte oziroma rebalanse ali pa proračune za naslednje leta, te dobimo v tiskani verziji. Hvala.
Hvala za to poročilo oziroma za mnenje odbora. Nadaljujemo z mnenjem odbora za negospodarstvo in javne službe družbenih dejavnosti. Hvala za besedo še enkrat. Spoštovane svetnice, spoštovani svetniki, gospod župan. Člani odbora za negospodarstvo in javne službe družbenih dejavnosti smo na sestanku 16. decembra obravnavali osnutek odloka o proračunu mestne občine Slovenj Gradec za leto 2015. Podrobneje smo se seznanili z osnutkom proračunskih postavk za področje družbenih dejavnosti, kamor spadajo šolstvo, otroško varstvo, kultura, socialno varstvo, zdravstveno varstvo in pa šport. Tudi mi smo ugotavljali, da je bil osnutek odloka objavljen samo na spletni strani občine Slovenj Gradec in ga člani odbora nismo prijeli v tiskani obliki. Ob dejstvo, da je to zelo obsežen dokument in zahteva natančno preučitev posameznih postavk, smo tudi mi predlagali, da se v bodoče dokumente, kot so proračun, rebalans in pa zaključni račun, tako članom občinskega sveta kot članom odborom posredujejo v tiskani obliki. Člani odbora smo se podrobneje seznanili z načrtovanimi investicijami na področju družbenih dejavnosti in se strinjali, da so dokaj obsežne. Le-te smo podprli in poudarili, da je tudi nujno potrebna sanacija vrtcev, marsikaterih šolskih prostorov in pa objektov. Pri tem smo posebej izpostavili sanacijo tretje osnovne šole. Prav tako je nujno dokončanje glasbene šole, zato smo v zvezi s tem predlagali, da strokovne službe poskušajo pridobiti finančna sredstva še na kakšnem javnem razpisu. Ob dejstvo, da je izvedba večine načrtovanih investicij v veliki meri odvisna od pridobitve finančnih sredstev na javnih razpisih, smo izrazili upanje, da bo mestna občina na le-teh tudi uspešna. Nadalje smo opozorili tudi na dva projekta. To je ureditev Ubožne hiše in pa Levovnikove hiše. Ubožna hiša je še posebej pomembna, saj je v teh prostorih načrtovana ureditev Sokličevega muzeja, ki ima za Slovenj Gradec velik pomen. Predlagali smo, da se v letu 2015 zagotovijo finančna sredstva za pripravo idejne zasnove omenjenih dveh projektov oziroma za pridobitev gradbene dokumentacije. Vkolikor bo možnost, mestna občina tudi ta dva projekta v naslednjih letih seveda prijavi na javni razpis za sofinanciranje. Kot smo že omenili, je precej prostorov in objektov potrebnih obnove, zato smo predlagali, da se za mandatno obdobje 2014-2018 pripravi prioritetni vrstni red sanacij glede na razpoložljiva finančna sredstva in da se vsaka investicija tudi v celoti zaključi. Obravnavali smo tudi finančni načrt na področju športa. In sicer, člani odbora se nismo strinjali s predlogom finančnega načrta na področju športa, ki ga je pripravila Športna zveza Slovenj Gradec. Glede na proračun za leto 2014 so namreč znižali finančna sredstva za kakovostni šport in povišali finančna sredstva za občinsko panožno šolo. V lanskem letu je bil spremenjen pravilnik za vrednotenje programov športa in sicer na področju kakovostnega športa, ki tisti klubom, ki tekmujejo v prvi ligi, omogoča dodatno sofinanciranje. Za načrtovanimi finančnimi postavkami za leto 2015 omenjeni klubi ne bodo imeli dodatnega sofinanciranja. Zato predlagamo, da se poveča znesek na kakovostnem športno iz predlaganih 30 tisoč evrov na 45 tisoč evrov, znesek na občinski panožni športni šoli pa se zmanjša iz 28 tisoč evrov na 13 tisoč evrov. Seznanili smo se tudi s predlogom poslovno-investicijskega programa za počitniški dom Fiesa za obdobje 2014-2019, ki ga je pripravil upravljalec doma Center za socialno delo. V njem so navedena nujna sanacijska dela v letu 2015 in skupaj znašajo 126 tisoč evrov. Mestna občina Slovenj Gradec bi morala zagotoviti 83 tisoč evrov, ostalo bi zagotovila solastnica doma občina Mislinja, nekaj pa bi namenili iz amortizacijskih sredstev Centra za socialno delo. Vsi smo se strinjali, da ta dom služi za potrebe otrok in mladine iz mestne občine Slovenj Gradec in občine Mislinja. Hkrati pa smo bili enotnega mnenja, da je ta tudi nujno potreben obnove. Glede na to, da so na mestni občini že potekali razgovori, da bo ta dom v upravljanje predan javnemu zavodu Spotur, smo predlagali, da župan seznani občinski svet, ali to drži oziroma ali bo upravljalec ostal Center za socialno delo. Predlagali smo tudi, da strokovne službe preučijo predlog za sanacijo počitniškega doma. In kot zadnje smo predlagali, da se v prihodnosti zagotovijo finančna sredstva za tisk fotomonografije Slovenj Gradca in Mislinjske doline, se bi v mestni občini nujno potrebovali.
Člani odbora smo osnutek proračuna za leto 2015 podprli in občinskemu svetu mestne občine Slovenj Gradec predlagamo, da ga sprejme v predloženem besedilu skupaj s predlaganimi dopolnitvami. Hvala. In na zadnje še mnenje odbora za razvoj podeželja, kmetijstvo in gozdarstvo. Hvala za besedo. Člani odbora za razvoj podeželja, kmetijstva in gozdarstva smo na sestanku dne 19. decembra obravnavali osnutek odloka o proračunu mestne občine Slovenj Gradec za leto 2015. Podrobneje smo se seznanili z osnutkom na področju pospeševanja in razvoja kmetijstva ter gozdarstva ter načrtovanimi investicijami. Bili smo enotnega mnenja, da je osnutek proračuna pripravljen pregledno in kvalitetno, hkrati pa naravnan razvojno. Izrazili smo zadovoljstvo, da se je zvišal procent načrtovanih investicij za leto 2015 v primerjavi z letom 2014. Nadalje smo predlagamo, da bodoče pri pripravi proračuna aktivno sodelujejo četrtne in vaške skupnosti, saj jim je vsako leto postavljen že oblikovan osnutek, na katerega potem težje vplivajo. Menili smo, da bo s tovrstnim načinom tudi strokovnim službam lažje pripraviti proračun. Prav tako bi se morali dogovoriti za prioritetni vrstni red investicij v posameznih četrtnih in vaških skupnostih, saj imajo le te izdelane svoje programe. Člani odbora smo ocenili, da mestna občina Slovenj Gradec za področje razvoja kmetijstva in gozdarstva namenja prenizka finančna sredstva. In sicer je letos proračun nižji za 11% na tej postavki napram drugemu rebalansu 2014. Zato predlagamo, da se na postavki 67.006 zagotovi dodatnih 3000 evrov za podporo, za tehnično podporo in izobraževanje, na postavki 6710 pa se proračun poveča za 4000 evrov, to pomeni pokrivanje operativnih stroškov prevoza mleka v dolino in klavnih živali v daljnejšo klavnico. Ker k razvoju podeželja spada tudi dobro vzdrževane ceste, predlagamo, da se v postavka 4141, to je postavka za vzdrževanje gozdnih cest, poveča najmanj za 10 tisoč evrov. Namreč, bili smo enotnega mnenja, da so načrtovana finančna sredstva za vzdrževanje gozdnih cest nezadostna. Ugotavljamo, da je standard vzdrževanja gozdnih cest v primerjavi z standardom vzdrževanja občinskih cest precej nižji. V zvezi s tem predlagamo, da se le ta dva standarda bolj izenačita. Vse je vzdrževanje cest pomembno iz finančnega vidika, hkrati pa prinaša zadovoljstvo občanov še posebej na podeželju. Nadalje smo se seznanili tudi s predlogom, da se zagotovijo finančna sredstva za obnovo počitniškega doma Fiesi in ga v celoti podprli. Člani odbora občinskemu svetu mestne občine Slovenj Gradec predlagamo, da osnutek odloka o proračunu mestne občine Slovenj Gradec za leto 2015 prejme skupaj z predlogi našega odbora. Hvala lepa. Hvala. Še nadaljujemo. Mnenje odbora za razvoj turizma, gostinstvo in trgovino. Hvala. Člani odbora za razvoj turizma, gostinstvo in trgovino smo na sestanku dne 17.12.14 obravnavali osnutek odloka o proračunu mestne občine Slovenj Gradec za leto 15. Novost v osnutku je finančni plan turizem. S posebnim finančnim načrtom naj bi dosegli večjo preglednost stroškov, ki jih mestna občina Slovenj Gradec namenja neposredno za razvoj turizma. Ne glede na to, pa so finančna sredstva za razvoj turizma posredno zajeta tudi v drugih finančnih načrtih. Soglasno smo podprli načrtovana finančna sredstva za vzdrževanje tematskih, pohodniških in kolesarskih poti. Le ta so nujno potrebna, saj je bilo izvedenih kar nekaj omenjenih poti, ki pa so slabo vzdrževana oziroma jih je nujno potrebno obnoviti. Hkrati smo predlagali, da se uredijo in označijo tudi poti za nordijsko hojo, za katero se odloča vedno več ljudi, ne samo občanov, temveč tudi turistov, ki prihajajo v Slovenj Gradec. Podprli smo tudi ostale postavke, še posebej finančna sredstva za oživitev mestnega jedra in za delovanje turističnih društev. Člani odbora za razvoj turizma, gostinstvo in trgovino predlagamo občinskemu svetu mestne občine Slovenj Gradec, da sprejme osnutek odloka v proračunu mestne občine Slovenj Gradec za leto 15 predloženem besedilo. Hvala. Hvala.
Sledi mnenje odbora za mladinska vprašanja. Izvoli. Hvala za besedo. Člani odbora za mladinska vprašanja smo na svojem sestanku obravnavali osnutek odloka v proračunu mestne občine Slovenj Gradec za leto 2015. Najprej nam je bila obrazložena struktura prihodkov in odhodkov po posameznih področjih delovanja mestne občine Slovenj Gradec, ne vem katere investicije. Nadalje smo se seznanili, da je bilo potrebno na podlagi odloka o mladini v mestni občini Slovenj Gradec za področje mladine odpreti nov samostojen finančni načrt za mladino, ki ga pokriva v okviru svoje dejavnosti javni zavod Sportur. V zvezi s tem smo izrekli zadovoljstvo, hkrati pa smo predlagali, da se čim prej organizira mladinski svet, ki bo pripravil letni program dela za mladino. Seznanili smo se tudi s predlogom Centra za socialno delo, da se za najnujnejšo obnovo počitniškega doma v Fiesi proračunu zagotovijo finančna sredstva. Predlog smo podprli in kolikor je možno, predlagamo, da se uvrsti v proračun. Nadalje smo ocenili, da mestna občina Slovenj Gradec za šport namenja nizek odstotek finančnih sredstev, saj je povprečje na prebivalca precej nižje v primerjavi s slovenskim povprečjem. V zvezi s tem smo predlagali, da se v prihodnjih letih leta povišajo. Seznanili smo se tudi z aktivnostmi Mladinskega kulturnega centra in izrazili zadovoljstvo, da leta uspešno posluje in izvaja vrsto programov za mlade. Bili smo enotnega mnenja, da je potrebno mladino čim bolj spodbujati k različnim aktivnostim in jih vključevati tako pri pripravi kot pri izvajanju programov. Člani odbora za mladinska vprašanja smo se z osnutkom odloka v proračunu mestne občine Slovenj Gradec za leto 2015 strinjali in občinskemu svetu mestne občine Slovenj Gradec predlagamo, da ga v predloženem besedilu sprejme. Hvala. Okay. Še mnenje odbora za urejanje in gospodarjenje s prostorom. Svetnik Peter Cesar. Hvala za besedo. Lep pozdrav vsem prisotnim. Člani odbora za urejanje in gospodarjenje s prostorom smo se na sestanku 17.12.2014 seznanili z odlokom, osnutkom odloka o proračunu mestne občine Slovenj Gradec za leto 2015. Podrobno smo se seznanili s spremembami in dopolnitvami prihodkov, odhodkov glede finančnih terjatev ter naložb na področju načrtovanih investicij. Ugotavljali smo, da v proračunu še vedno ni zagotovljenih finančnih sredstev za sanacijo zapuščenih objektov, ki jih je v mestni občini kar nekaj. Opozorili smo, da se odlok, ki ga je občinski svet sprejel že pred leti, žal ne izvaja. Prav tako menimo, da bo v prihodnjih letih potrebno načrtovati finančna sredstva tudi za tovrstne namene. Člani odbora za urejanje in gospodarjenje s prostorom predlagam občinskemu svetu mestne občine Slovenj Gradec, da sprejme osnutek odloka v proračunu mestne občine Slovenj Gradec za leto 2015 v predloženem besedilu. Hvala. Hvala. Mislim, da smo res končali z poročili vseh odborov in odpiram razpravo na predložen osnutek. Izvolite. Kdo želi razpravljati? Bojan Navodnik, izvoli prvi. Hvala za besedo, gospod. Jaz bi samo rekel, da tako se tudi ostali odbori strinjajo s tem, da je pač predlog, ta osnutek, da se sprejme. Bom rekel, da sem tudi sam zadnjič, tako zdaj vsi odbori predlagal prioriteto teh nujnih del, ki bi jih morala izvesti ta uprava, občinska uprava, in da bi se pač potem tudi v proračun usmerjal. Vse proračun je dobro usmerjen in glede na to, da nismo uspeli nekih evropskih predvidev, nekaterih evropskih sredstev, je pač uspel kar dobro. Bi pa samo eno pripombo na preusmeritev nekaterih sredstev, recimo ta sredstva, ki so namenjena za sofinanciranje svetniških skupin, da se ta sredstva namenijo za sofinanciranje ali pa za financiranje socialnega varstva, da se pač ta sredstva presmerijo v to področje, kjer je tem bolj nujno potrebno, kot pa sofinanciranje svetniških skupin. Tega tudi ni bilo predvideno v prejšnjem proračunu, ne vem, zakaj bi moralo biti zdaj. Hvala. Hvala za ta predlog in razpravo. Nadaljujemo. Želi kdo razpravljati? Boris Rej. Hvala lepa. Torej vidimo, da iz tega dokumenta, ki ga imamo pred seboj, v katerem pač nekateri govorijo, da ga niso v redu videli. Jaz moram reči, da sem si ga sprintal, pa še potem dobil tudi v tiskani obliki za našo interno porabo.
Pa vendar se strinjam s tistim, ki pravi, da je treba narediti red, kar se tega tiče. Vendar bi rekel, da je dokument tako kot ponavadi skrbno in kvalitetno pripravljen, da je pravzaprav kaže na filozofijo našega dela v prihodnosti, seveda pod pogojem, da se nam posreči tisti velik del, ki je odvisen od razpisov. To pa seveda ne gre, tu pa ne gre prejudicirati pa reči, zdaj pa nekaj špekuliramo, pa delamo neke stvari, ker je pač potrebno za kandidature na razne razpise, potem predhodno tudi že to zajeti v svojem dokumentu, ki se imenuje proračun. To zadevno nimam pripomb in me pravzaprav veseli ob stanju, v kakršnem se še širša družba nahaja, da imamo le tak procent razvojno naravnanega proračuna. In jaz mislim, da je potrebno, ko govorimo vsi o nekih apetitih in željah, se enkrat spustiti na zemljo pa reči, tisto, kar je novega v naših glavah, je potrebno prilagoditi realnosti in reči, bomo mogoče v naslednjih letih o tem debatirali, pač pa vidim izključno prioritete v dokončanju že začetih projektov. Tudi sam bi želel seveda biti všečen ljudem pa reči, veste kaj, jaz bi rad imel Tomšičevo celo obnovljeno, pa še Maistrovo zraven, ne? To vem, da je prioriteta v naši četrti skupnosti, vendar tudi vem, da v tem proračunu ni možno zagotoviti sredstev za izvedbo tega projekta, pač pa je možno zagotoviti sredstva za pripravo projekta. In prihodnje, in leto 2015, ki je pred nami, je poleg že dokončanja, ali pa vsaj faz že začetih projektov, kot so glasbena šola in ostali, iz našega zornega kota pomembno, da bi to bilo leto priprav projektov za tiste ideje, za tiste programe, ki jih pač posamezniki vidimo ali posamezne svetniške skupine, pa tudi strokovne službe vidijo kot potencijal, ki bi ga bilo treba v prihodnje realizirati. Zakaj pa projekte? Projekte pa zato, ker vemo, da se začela nova finančna perspektiva, da se začenjajo odpirati razni finančni programi in je potrebno včasih biti zelo ažuren, je potrebno imeti na zalogi določene kvalitetne projekte. Ko pa govorimo o kvalitetnih projektih, pa že sežemo tudi v način, kdo nam ustvarja te projekte in ali imamo za to pravi potencial v naši upravi. Jaz trdim, da ga imamo in da ga lahko še ob določeni kadrovski dopolnitvi še okrepimo in si zagotovimo operativnost, da bomo lahko v letu 2015 imeli na zalogi nekaj projektov, za katere bo zvedela javnost in jih bo tudi sprejemala. Veseli me, ne, da se je spremenila transparentnost, da se še izboljšuje transparentnost proračunskega dokumenta v tem smislu, ko prihajajo, vidimo nova dva finančna načrta. In to je pomembno zaradi tega, da vidimo, kako gre financiranje in kako se pripravlja financiranje znotraj dejavnosti. Rečemo, tudi me veseli za program za mlade. Ne? Seveda pa je tu še vedno nekaj prisotnega populizma, ko govorimo, jaz mislim, da o fijesi. Ne? Zdaj pač nekdo lansira, da je bilo treba pokazati, da je nekdo sposoben in da je pripravil hiter program revitalizacije, ne? Fijese, pa dajmo mi na brzino neki keš, pa nekaj pokažemo. Ne? Ne, moje stališče pa je tako kot vedno, bodimo transparentni in načrtni in pripravimo preko strokovnega organa, ki je za to veš in pristojen, pravi načrt potrebne sanacije fijese in povejmo, kdaj in v kakšnem času bi tist načrt, ki ga bo nekdo moral verificirati, potem tudi finančno podprli. Toliko o taki populizmih. Ne? Sicer pa tam, kar se pa konkretnosti tiče, pa vidim, tako kot je že kolega ugotovil, ne, za delovanje svetniških skupin imamo zagotovljena sredstva in imamo zagotovljena še vedno sredstva v isti višini za delovanje za politične stranke. Ne? Če pa hitro preštejem število svetnic in svetnic, ko pa ugotovim, da je malo manj, ne, participacije strank, ne, ker je pač nekaj list, in svetnik in svetnic, ki prihajajo z list, katerim pa zakonsko določena, ne, boniteta ne pripada,
In ne moramo enostavno prešteti, pa reči, zdaj pa gremo mi kar naprej, tako kot je bilo. Ni več tako, kot je bilo, ker je drugače. Ker tisti, ki so na listah, ne pripadajo kakšnakoli posebna nadomestila. Zato bi se strinjal s kolegom, kar je on predlagal, da gremo v tistem delu, da posvetimo tisti predviden znesek v socialno sfero in tudi, da razmislimo v tej postavki, ki je sicer minimalna, ko govorimo o delu o političnih strankah, da jo pač zreduciramo na tisto, kar je realno potrebno. Drugač pa še enkrat podpiram, zelo pozitivno ocenjujem v teh razmerah osnutek in ga bom tudi podprl. Hvala lepa. Hvala za razpravo. Nadaljujemo. Niko Erkolar je naslednji. Spoštovanje svetnice, svetniki, spoštovani gospod župan, vsi prisotni. Takole bi rekel, jaz sem imel lepo priložnost, da svoj prispevek prispevam pri delu odbora za družbene dejavnosti, pa sem ga tudi in tudi podpiram vse stališča, ki je ta odbor danes preko predsednice prinesel na občinski svet. Seveda pa ne morem mimo naše svetniške skupine stranke Desos, ki je tudi obravnavala zelo podrobno ta osnutek in bo ga načalno tudi podprla. Lahko pa kljub vsemu spomnim in upozorim na neke stvari, ki smo jih pa pozneje po odboru za družbene dejavnosti le ugotavljali. Zelo nakratko bom 3-4 stvari omenil. Najprej gospod župan, pa pripravljavci tega dokumenta, se mi zdi neumestno, da imamo pri uradu župana in mestnem svetu vnešeno razstavo duo. Najprej bom rekel obžalovanje, da do te razstave v letošnjem letu ni prišlo, ker smo rekli, da bo bienalna, pa če bo drugo leto, bo tudi prav. Ampak zdi se mi neprimerno, da urad se s tem ukvarja. Jaz bi rajši videl, da bi bil tu določen izvajalec in bi ta izvajalec našel v tej naši bilanci svoje mesto in tudi ta znesek 30 000 evrov, ki je namenjen, ne bi bil tam zaznamovan. Drugič, še enkrat bom ponovil, pa že nič koliko krat sem, da podpiram izdajo fotomonografije. Slišal sem tudi, da je neke možnosti, ampak dokler ne bo v teh dokumentih, bom kar bolj pesimist. Tretja reč me je zelo, kako bi rekel, presenetila gospod župan, da smo pri določenih proslavah, pri teh ocenjevanjih, pri to prakso, ki jo imamo, kar nadaljujemo in da ne znamo, kako bi rekel, oceniti ali pa uočiti neke stvari, ki se pa spreminjajo. Ne moramo kar iz leta v leto na istem šimlo nekaj počenjati. Zlasti bi rad opozoril, da imamo v letu 2015 eno zelo pomembno obletnico, to gre za 70. letnico delovanja organizacije Združenih narodov. Ne znam si predstavljati, da bi z zmanjšenem znesku, ki je tu predviden za to obletnico, pa ni tako veliko zmanjšanje, bolj me martra ali pa bolj zastavljam vprašanje, zakaj smo pri občinskem praznovanju skoraj za 10 000 evrov znižali postavko in ravno to občinsko praznovanje je vezano na delovanje organizacije Združenih narodov, konkretno na mesto Glasnik miru in tu se ne morem strinjati, da smo tako, bi rekel, podcenili to prihajajočo proslavo in predlagam, da sestavljavci proračuna še imajo priložnost do predloga ta znesek povišati vse za 5 do 7 000 evrov in ustrezno opredeliti programsko, kaj bomo mi počenjali v tistem jesenskem času naslednjega leta. To ne smemo podcenjevati, Slovenj Gradec je grajen na preteklih prizadevanjih in skor ne morem razumeti, da bi ravno naš svet in ta zdajšnja uprava z županom na čelu to podcenjevala. To je tretja reč, četrta, pri kulturi. Glejte, imamo kar nenadoma nekaj zmanjšanja, pa tudi verjamem, da generalno bo mogoče kak procent ali kak odstotek manj denarja, ker je določena kriza v tej družbi. Ampak v tej mestni občini Slovenj Gradec bi skoraj težko sprejel ob nekaterih novih posegih, ob nekaterih novih postavkah, ko smo že prej govorili, pa jih ne bom posebej navajal, smo kar znali tudi do 100 000 evrov najti in eno z drugim, pri kulturi pa na umetniškem programu zmanjšujemo sredstva za 41 000 na 30 000, to je 11 000 evrov.
Vam bom povedal, kaj pomeni ta 11.000 evrov za primerjavo, za ilustracijo. Kulturno društvo Odsevanja je v spomladanskem delu imelo krizo, takole na pamet bom rekel, za 3.500 evrov in je ta kriza povzročila, da je totalno odstopljeno vodstvo tega društva, da nimamo predsednika, da je ta kriza poglobljena in da tudi jesensko-zimske številke ni bilo. Bližali smo se številki 100 izdaj, veste koliko let je to, 17 let rednega izdajanja, a ravno zdaj v tem trenutku, v tem času se pa tu zaustavlja in poglablja neko vprašanje 3 do 4.000 evrov in te številke ni bilo in je tudi do konca tega leta ne bo. To je en primer, drug primer. Mi smo obljubili ob EPK-ju, da bomo imeli mednarodno šolo petja z tekmovanjem, ki se je takrat odvilo z fantastično udeležbo 15 vrhunskih umetnikov iz tujine iz 15 držav in smo ta koncertni del opravili vrhunsko z tudi ustreznimi nagradami in obljubili, da bomo imeli bienalno tekmovanje. Letos ga ni bilo. Se pravi, 2014 smo spet zgubili en program. Ne rečem, da je to finančna, ne vem kako bremite, pa dopuščam, da bi za 3 do 4 tisoč evri tudi ta program bil lahko izveden. To so male številke in nihče me ne more prepričati, da tega ne bi zmogli. In tudi to moram poudariti. Predsednik društva je odstopil. Predsednik društva Hugo Wolf, pomembnega tradicionalnega društva z velikim deležem pri delovanju muzeja Huga Wolfa v Slovenj Gradcu, in kar na vsem lepem je že kriza vodenja tega društva in čist gotovo, da tudi določene finančne ovire in pa tudi še kake druge, ne bom šel v analizo, za analizo bo še čas do zaključnega računa, ko ga bomo spomladi sprejemali drugo leto in ni kak bi rekel, prav, da zaradi enih manjših denarjev mi izgubljamo voljo posameznikov, voljo moram reči, predsednikov, ki so leta in leta bili predsedniki, vlagali svoj prosti čas, z eno vsem lepem bi pa mi morali prenašati neko poglobljeno krizo, če bi temu rekel. In nazadnje, gospod Župan, včeraj ste lepo obrazložil na našem kolegiju, kaj pomeni ukinitev TV Slovenj Gradca, oziroma programski odklop ali pa izklop, ali kako bi temu rekel. Še danes bote moral enkrat ponoviti, da smo praktično se odpovedali TV Slovenj Gradcu, predvsem zaradi tega, ker ni v finančnih postavkah več denarja za to. Dopuščam, da smo prišli do tega. Ne bi pa smeli spregledati, da smo v preteklosti tudi v ta TV Slovenj Gradec kar neke denarje vlagali, v kakej smeri vam ne bom podrobnosti razlagal, predvsem gre za določeno tehniko in še kaj. In škoda bi bilo, da bi to se pravi, ali pa želim samo obrazložitev še enkrat, da bom javnost vedela, da TV Slovenj Gradca več ni. V takem kontekstu, kot smo ga načrtovali in želeli imeti. Hvala lepa. Hvala, nadaljujemo. Janez Potočnik. Župan, hvala za besedo. V imenu naše svetniške skupine bom govoril o dveh stvarih. Najprej o stališčih do proračuna, pa tudi do repliki, do prvih dveh razpravljavcev. Pa bom najprej začel z konca. Naša svetniška skupina se strinja, da se je razmerje svetnikov v tem sestavu in verjetno se bo v bodočem še bolj spremenilo, tako da imamo zdaj od 25 svetnikov že 8 svetnikov, ki niso strankarsko opredeljeni. Ta pravilnik o razdeljevanju sredstev za delovanje teh svetniških skupin je pač zastarel in ga bo treba spremeniti, tako da bodo enakopravno, enakovredno vključene v delitev teh sredstev tudi novo nastale liste. Ne strinjam se, da bi to postavko ukinili, ta denar namenili nekim socialnim programom, ker mislim, da bi bili pravzaprav edina občina v Sloveniji razna Ankarana, kjer pa vemo, zaradi česa je prišlo do takšne odločitve, kot je njihova odločitev.
To niso velika sredstva in ta sredstva za, za socialne programe najdemo druge. Moram podariti, da smo mi k temu problemu pristopili in smo v pripravi nekega osnutka pravilnika, ki bo izenačeval te svetniške skupine in v kratkem ga bomo pripeljali tako daleč, da ga lahko damo strokovnim službam v nadaljno obdelavo in če bo sprejemljiv za, za vse ostale, upam, da bo na, na, na kakšni od naslednjih sej tudi, tudi sprejet. Zdaj pa o stališčih do proračuna v imenu naše svetniške skupine. Vsi vemo, da pač proračun ni izbir nekih želja, pač pa je realen odraz nekega stanja v državi in lokalni skupnosti. Ne bom rekel, da je ta proračun ambiciozno naravnan, niti da je ravnan premalo ambiciozno, ampak vseeno smo mnenja, da je naravnan pa, pa še vedno dokaj razvojno. Čeprav vsi zastrižemo z vse ušesi, ko, govori, ko se govori o zadolževanju, videli smo te številke, ampak samo zadolževanje, samo po sebi ni nič slabega, če, če seveda, če je namenjeno dobrim projektom, razvojnim, ki ne generirajo potem še nadaljnjih stroškov, tako kot se je dogajalo to v nedaleč nazaj z nekaterimi projekti. Investicije so nas, so nas podobni višini. Eventualno, mislim, evidentno pa je, da, da nekaj v stotnih točkah pač padajo, pada skoraj na vseh postavkah, ampak to je v zdajšnji situaciji v zmanjšanju primerne porabe tudi razumljivo. Naše stališče svetniške skupine je, da, da osnutek tega proračuna sprejmemo, seveda z temi pripombami, ki bodo sprejete tudi še danes. Hvala za pozornost. Hvala, se upričujem, prej sem preskočil svetnika Cesarja, prosim, če začneš. Hvala za besedo, bom čisto kratek. Veliko smo že slišali o tem proračunu, osnutku proračuna, kako je naravnan. Mislim, da je optimalno, optimalno sprogramiran. Pri vsem tem pa me veseli, da je tu, kar, se, kar smo se prejšnja leta vedno pogovarjali, da je nekoliko več sredstev namenjenih za vzdrževanje gasilskih domov. Na drugi strani me pa takoj moti, da, je pa zmanjšana, da so zmanjšana sredstva za požarno varnost in indeksi so kar kar odstopajoči. Seveda v teh razmerah, ki vladajo v naši ljubi deželi in pa tudi v mestni občini me veseli, da je nekoliko porast sredstev za socialne programe oziroma socialno varnost. Veseli me z področja turizma, da so se končno po vseh teh letih našla oziroma poiskala finančna sredstva za vzdrževanje pohodniških poti, ker vedno nas, so nas polna usta o turizmu in pa razvoju turizma, da se je tudi za to nekaj namenilo. Naj pa še enkrat omenim pri, pri tem proračunu oziroma osnutku, da me resnično moti, da še vedno nismo predvideli sredstev, ki jih zahteva odlok o vzdrževanju objektov, zapuščenih objektov v naši mestni občini Slovenj Gradec. Kar nekaj takih objektov imamo, tudi moramo razmišljati, kaj bomo naredili z objekti, zapuščenimi objekti, ki niso v lasti mestne občine Slovenj Gradec, ampak to je že pol drugo področje. Skratka, v imenu Slovenske ljudske stranke, katero zastopam, bom ta proračun podprl z nekimi manjšimi popravki, ki so, ki so predvideni. Res je, vsi lahko pišemo plan želja, plan naših, naših potreb, kaj je pa realna možnost, pa mislim, da odraža ta osnutek proračuna. Prav pa je, da tudi govorimo, kaj želimo, da imamo želje vedno malo večje, kot pa so možnosti, ampak še vseeno v okviru nekih realnih možnosti. Hvala lepa.
Ja, hvala. Nadaljujemo. Zdaj mislim, da je pravilni vrstni red Ksandi Javornik. Hvala za besedo. Tudi naša svetniška skupina stranke Mira Cerarja je obravnavala osnutek proračuna in moram reči, da nekako ocenjujemo proračun kot optimistično naravnan, kar mislim, da je prav v teh, bom rekel, težkih časih, kot je že prej gospod Zagmajstra povdaril, je tudi investicij, bom rekel, v okviru danega kar dosti 43%. Dobro se nam zdi, da se ohranja neka raven sredstev za, na socialnem področju, tako da mislimo, da je proračun kot tak, glede na čas, ki ga živimo, bom rekel, zelo dober. To je tisti prvi del. Kar se nam zdi pa slabo v tem proračunu, so pa obrazložitve. Obrazložitve posameznih postavk so narejene zgolj formalno in včasih tudi, ko jo prebereš, ne veš, kaj so pravzaprav želeli povedati. Imeli bi pa seveda par konkretnih vprašanj, kar se tiče proračuna. In sicer prvo vprašanje. Četrti člen določa, da župan odloča o prerazporeditvah med postavkami v okviru področja in sicer do 20% obsega posamezne proračunske postavke. Zdaj, če me spomin ne vara, so včasih bili ti odstotki precej nižji, pa bi prosil mogoče, da bi kasneje mi to malo pojasnili. Naslednje vprašanje je tale osmi člen, ki določa proračunsko rezervo in sicer je predvidena v višini 6000 evrov. Pa me tudi zanima, na kakšen način se določa, a je to od vrednosti proračuna ali je mogoče pač prosto bo prišerno. Naslednje, kar je, je plača župana. Če sem prav prebral, vključuje enega podžupana, pa me zanima, gre tu za neskladnost med županom pa uprave, ko so planirali sredstva za plačo, ali ker, zakaj me to zanima, ker župan je rekel, da bo verjetno imel dva podžupana, medtem, ko so sredstva zagotovili za enega. To je tretje vprašanje. Imel bi pa seveda tri predloge, ne glede na to, da kdo pravi, da so pač želje, glede na to, da je bilo težko sodelovati pri sestavi proračuna, pa bi mogoče zdaj imel predloge, ki pa seveda niso to takih višinah, da se to ne bi dalo uresničiti. Prvi predlog je, da bi oblikovali pri zdravstvo novo dodatno postavko in sicer za pomoč na domu, ki ga nudijo patronažne sestre ob nedeljah in sicer, ki skrbijo za tiste rakove bolnike, ki jih pravzaprav, bom rekel, dajo iz bolnišnice domov, da preživijo te svoje zadnje dni. Ta sredstva, ki bi nekako zadostila za normalno delovanje, znašajo okrog 250 evrov na mesec, to je 3000 evrov na leto. Jaz mislim, da v okviru tega proračuna bi se ta sredstva dala zagotoviti. Zato predlagam, da do predloga poskusimo oziroma zagotovimo ta sredstva. Drugi predlog, vsekakor podpiram danes že, mislim, da dvakrat omenjeno monografijo Slovengradca. Razlogov je več od tega, da si Slovengradec kot mestna občina in kot mesto zasluži tako monografijo, do tega, da je že od zadnje izdaje poteklo kar nekaj let, do tega, da je monografija kot taka tudi neko primerno darilo za nekoga, ki pride v Slovengradec. In še naslednje, kar je bilo že tudi omenjeno, vsekakor se pridružujem temu, da se v tem proračunu zagotovi
zagotovijo sredstva, da se pripravi dokumentacija za obožno hišo, da v primeru morebitnih razpisov, da že imamo, bom rekel, dokumentacijo na zalogi in da se lahko prijavimo. Predlagam, da se pač to vključi v predlog proračuna do naslednjič. Hvala. Hvala. Zdaj pa je Zdravko Krajnc, ki se je prej že prijavil, izvoli. Zdravko, beseda je tvoja. Ja, hvala lepa, gospod župan, za besedo. Lep pozdrav vsem prisotnim. Tudi socialni demokrati smo skrbno pregledali ta proračun in smo kar, bi rekel, optimistični. Vidimo, da je kar dobro razvojno naravnan. Seveda, če bomo dobili ta sredstva za te projekte, prav bi bilo za to, da ukrepimo to projektno službo pri nas in da povečamo učinkovitost pri pridobivanju teh evropskih sredstev. Vemo, da so ta sredstva zdaj skoraj edini vir za investiranje in zelo modro bi bilo, da se tu maksimalno potrudimo in da pač uspemo na teh razpisih in da uresničimo te naše potrebe in želje, seveda, občanov. Seveda se strinjam z vsemi predhodniki, da je potrebno, da je potrebno ta proračun rahlih popravkov, ne, z, kot ste že omenili. Ne morem pa se strinjati z namigovanji, da socialni demokrati se gremo nek populizem glede počitniškega doma Fiese. Jaz mislim, da je ta dom v lasti naše občine in kot občina, kot dober gospodar se moramo obnašati in tudi tam nekaj postoriti za naše, da bo dom sposoben sprejeti naše socialno ogrožene otroke, za kar je prvenstveno namenjen. Ne gre za nikakršen populizem, gre samo za tekoče vzdrževanje, da ne bi dom še bolj propadil, ne? Da ne bo šel po poti Mercatorja in tako naprej. Zato bi zdaj mogoče z majhnimi sredstvi, ne vem, poskusili vzdrževati nek minimum in da bi ta dom pač bil pripravljen sprejeti tudi naše socialno ogrožene otroke. Vemo, da je že več šol preusmerilo svoje otroke drugam, to bi se dalo tudi popraviti, a ne z, mogoče z kakšnimi vložki naše občine in mislinske občine, da bi spet povrnili temu domu pač to funkcijo, ki jo ima. Ne. Tri odbori vemo, da so tudi predlagali in jaz verjamem, da bomo skupaj našli neko rešitev, da bomo namenili ta sredstva za vzdrževanje. Potem podpiram tudi izdajo te monografije Slovengradca, to je nujno potrebno za promocijo našega mesta miru. Menim, da bo ta denar upravičil to izdajo in da bomo s tem dosegli eno še večjo prepoznavnost. Ne. Drugače pa se socialni demokrati strinjamo z tem proračunom in ga bomo tudi podprli. Hvala. Ja, hvala. Pa še svetnik Peter Pungartnik se prijavil. Izvoli. Hvala za besedo. Najprej bi vodo rekel, da predlagam, da v prihodnje upoštevamo poslovnik glede na prijava na razprave, ker v bistvu sem bil bistveno prej prijavljen kot pa posamezniki in v bistvu na koncu konca iz teh razlogov imamo poslovnike, da pač zagotavljamo neki red oziroma neko osnovo spoštovanja drug do drugega. V zvezi z proračunom oziroma osnutkom pa je še moje razmišljanje, že na prejšnji seji sem v bistvu izpostavil vlogo vaških pa četrtnih skupnosti. No pa bom najprej vodoma rekel osnutek, dobro pripravljeno delo, veliko vloženega, izkušen občinske uprave. To, kar župan v bistvu je predlagaš kot osnutek, mislim, da je dobro pripravljen. Najbolj bistveno je, da je nekaj več, višji odstotek za investicije. Čeprav, če pogledamo v zadnjih obdobjih, 10 let ugotavljamo, da pač v bistvu ta odstotek je pač nekaj poprečnega, ampak se strinjam v bistvu s predhodniki, glede na razmere v družbi, glede na gospodarsko situacijo, glede na poslovanje drugih občin, v bistvu po Sloveniji, ki jih lahko spremlja v medijih, ugotavljamo, da je naša občina ustrezno dobro vodena in da so bile odločitve v preteklostih
je pravilne in v bistvu, da lahko normalno delamo, načrtujemo, v bistvu se ukvarjamo z razvojem naše občine. Večinoma sem v bistvu že izpostavil v zvezi proračuna, pa bom na odboru za podeželje, pa bom v bistvu izpostavil eno področje, ki, za katerega mislim, da za tako pomemben dokument, kot je proračun, je vendar le smiselno izhajati iz tega, da je politika naše občine vendar le na nek način dvodomna. Mi smo tu v občinski svet, v zadnje so še vaške početne skupnosti, od katerih vaščani in vaščanke ali pa meščani in meščanke veliko pričakujejo. Zdaj pa pogledamo v ta osnutek, pa ugotovimo, da gre za čisto uravnilovko. 55 tisoč evrov za 15 vaških skupnosti, to je 825 tisoč evrov, pa če to malo drugače pogledamo, ugotavljamo, da smo praktično od 1 400 tisoč, ki je bilo pred leti namenjen za delo za investicije v vaših skupnosti, da smo zdaj prišli na 800 tisoč ali pa na 10% proračuna mestne občine. Ob tem pa morate upoštevati tisti, ki ste bolj podrobno pogledali, da je odlok, v bistvu, ki je pripravljen za uradni list, da imamo odhodke pa prihodke v bistvu, no, popolnoma izenačene, v bistvu skladno za zakonodajo, ampak ko pa pogledate to, kar smo, to, kar je načetovano v osnutku, je proračuna, ki ga danes obravnavamo, pa vidimo, da smo od 1 400 000 evrov, za katere smo rekli, da se bomo zadolžili v naslednjem letu, že porabili 685 tisoč evrov. To se pravi, toliko je ta osnutek že nad tistim, kar pač lahko oziroma bi lahko potem v odloku bistvu porabili v naslednjem letu. To pa ne pomeni, bistvu jaz izhajam iz tega, da kolikor se zadolžimo za projekte, ki so že v osnutku proračuna in za projekte, ki jih je bistvu, ki so že začeti in jih je potrebno dokončati, bom ga osebno zagotovo podprl. Izpostavil pa bi to, da vaške pa četrte skupnosti praktično so izdelali neke načrte dela oziroma razvoja od leta 2010 do 2015, to se pravi, občinska uprava ima neke osnutke. Na podlagi jih je katerih bi lahko malo drugače, v bistvu tisti del bil napisan, ko gre za investicije v vaških pa četrtnih skupnostih, ne pa da v bistvu omejimo, na koncu pa ne pridobimo tistih informacij, ki bi jih lahko dobili od tistih, ki so pač neposredno na terenu, na podeželju v mesto. Jaz sem pripričan, da je ta osnutek, tako sem vodoma rekel, dobro pripravljen, ampak da je le še vendar le osnutek. To se pravi, da je čas, da se pritegne vaške pa četrtne skupnosti k pripravi, je predloga, da je še čas. Iz teh razlogov, ker vidim tu, da bomo lažje poslovali, je na koncu naša skupna vloga, nas, spoštovane svetnice pa svetniki, pa župan, privodene občine, da je bistvo vezana tudi na tiste, bistvo, pri katerih, to se pravi, ki je ta drugi del te občinske politike, da bomo šli z roko v roke. Lejte, ker če damo neke omejitev, neke vaške pa četrtne skupnosti, 55 tisoč evrov na enako moče, tam, ko je bilo lani, je recimo uporabljena skoraj da 800 tisoč evrov, na drugem pa smo lani, recimo, se je porabili 45 tisoč evrov, pa je zdaj popolnoma izenačeno, zdrava kmečka logika kaže, da nekaj ni v redu. Sem pa prepričan, da bo to do predloga, oziroma resno predlagam, da se o tem razmisli občinska prava in da se v tem kontekstu v bistvu ta nov predlog, oziroma ta osnutek v bistvu popravi. Hvala lepa. Hvala. Zdaj pa mislim, da imamo še samo enega razpravljavca, izvoli. Hvala, gospod župan. Jaz se bom na kratko navezal na razmišljanje odborov na področju financiranja športa. Pozdravljam te odločitev oziroma razmišljanja. Se pa tudi strinjam z težnjami klubu, da bi bilo potrebno v prihodnosti razmišljati o posodobitvi oziroma spremembah teh raznih pravilnikov za financiranje športa. Vendar vsekakor ne zagovarjam, da to naredimo čez noč. Mislim, da je to bilo že ta skromna sredstva marsikatero društvo pa klub naše občine pač postavlja nelagoden položaj, da jim to sred raznih tekmovalnih sezon spremenimo načine financiranja, čeprav gre seveda tu pri financiranju poslovnih let. Tako da dajem pobudo, no, da se takoj mogoče v začetku naslednjega leta začne ena taka globlješa razprava med društvi, klubom in športno zvezo občino, kjer se bo našel en konsens za razdelitev te finančne pogače.
mogoče na pravičnejši način oziroma, da tudi v tej razpravi najdemo tiste prednosti, ki jih, oziroma tiste športe, ki jih želimo bolj promovirati oziroma graditi občini in tiste, ki želimo manj, ne nazadnje. Vemo, da s tem pravilnikom mislim, da financiramo okrog 60 športnih društev, od katerih tudi verjetno marsikatero ne upravlja tako kvalitetno tistega dela, za kar se sofinancira. Bi pa še dejal sem to, da se strinjam za pobudo gospoda Ksandija za področjo, na področju zdravstvenega varstva. Mislim, da to je en tak minimalni strošek, ki ga lahko nekje najdemo, da to zadevo vredimo, se ne nazadnje, kolikor so meni znane te informacije, te sestre delajo zdaj to delo bolj kot ne volontersko oziroma so mogoče niso, v glavnem niso plačeni za to delo na tak način, kot bi morali biti. Hvala. Hvala. Nadaljujemo še Aleksander Hude, pa Vinko Vrčkovnik. Dva. Ja, hvala za besedo, gospod župan. Lepo zdrav se skupaj. Generirali krog. Jaz imel samo eno vprašanje. Kaj bo, če nam država oklesti proračun z verjetno interventnim zakonom, potem bi se navezal še na ta dom v Fesi. To se je tudi že šošljalo, da se bo sprivatiziralo, ne vem kaj se. Jaz mislim, da te zelo uspešne, neskončne uspešne privatizacije Slovengradca vloži za dost zadnji primer je letališče. Ne razmišljam več v to smer, da imamo to ta dom sanirati po svojih zmožnosti, jaz pravim, ne, zdaj tam verjetno so tam tiste cifre tudi preterane, da bo služil svojemu namenu, tako kot je zdaj že dolga, dolga leta. In pa bi se še tamle, mogoče to replika, ni čisto replika, jaz ne repliciram rad, jaz bolj svoje stališče povem, gospod Pungartnik je pač povedal nekatere stvari, da ni prav, da se enakomerno spedili. Če pogledamo, nekatere vaške skupnosti pač v preteklosti niso dosegle tistega nivoja razvoja, kot so ga nekatere. In zdaj se pač prilivajo, da to nekako izenačimo, te stvari. Vajte, gospod Pungartnik, kdaj ste že v selah imeli na en doki asfalt, ko ga razbo šele lansko leto dobil. To je tak primer konkretni. Tako da v osnovi je to kar prav, da to približno vsem približno enako, se pa tek minimalno še to prerasporeja, pa nikot mu se malo vzame, pa nikot mu malo doda. Hvala. Hvala. Vinko Vrčkovnik, izvoli. Hvala za besedo, župan. To je pač osnutek, ne? In zdaj mi imamo vsi vsak po svoje neke želje, vsi bi radi nekaj spreminjali, ampak konc koncev proračun je tak in tak bo, kot je več denarja, vemo, da ga nimamo. Če bomo hoteli kje vzeti, bomo mogli, kje dodati, bomo mogli nekje vzeti. To je dejstvo in to imamo non-stop te probleme, ki jih pač moramo reševati. Absolutno podpiramo dejstvo, da je treba dokončati projekte, ki so nekje obstali nekje na polovični fazi ali preko konca izgradnje, kajti te objekti je 100% hitro treba dokončati, da ne bomo še več denarja zgubili in časa za temi projekti, ki so obstali na polovici. To je prvo. Drugo, kot je povedal Peter Pungartnik, jaz bom dal samo eno vprašanje županu ali pa direktorju občinske uprave, ali ste se posvetovali z, tak je bil vse prejšnji običaj, z predsedniki vaških skupnosti, glede na njihov plan, ki ga izvajajo vsa leta in mislim, da ste se dobili z njimi in ste nekako pregledali njihove želje in če ste uskladili ta proračun vsaj približno na njihove želje, potem tu tak nimamo kaj. Mi sami vemo, da, tako je tudi rekel Hudej, enkrat ena vaška skupnost dobi več, enkrat dobi pač druga, odvisno od prioritet, pa kakšne so želje. Tudi v Šmartnem smo vsa leta tako delali, recimo, pa zdaj dobimo to Vežico, ne, pa recimo tudi Pameče in tako dalje, je pa res, da, še bom enkrat rekel, želje so eno, realizacija je pa drugo. Plus tega morate vedeti, da bom še enkrat opozoril, kot so na zadnje seje ogromno, bomo imeli stroško verjetno v spomladanskih mesecih z sanacijo plazov in z ureditvijo cestišč. Tudi vprašanje, kaj bo naredila zima. In bomo zopet v finančnih težavah. Absolutno se treba dogovoriti za predsedniki in sveti vaških skupnosti, najdete vam prioritete, kar se tiče vaših skupnosti, da se tudi na obrobja da tisti, kar jim normalno pripada, kar mora iti, da ne poje vse mesto in potem bomo nekako vsi zadovoljni. Nikakor se pa ne morem, mislim, ne morem se pa da strinjati, ne, da bi zdaj nekje jemali pa nekam drugam zopet nekaj tišali pa dali,
Absolutno zagovarjam, težo, kar se tiče gasilstva, civilne zaščite, reševanja in vsega tega, ker vidite, da imamo vsako leto več, zmeraj več teh naravnih nesreč in to bomo pač mogli paziti in vse socialne transfere, ki so, moramo biti pozorni na to, najbolj. Ostalo pač kakor bo, pogledajte, tudi žal pri kulturi in tudi pri samem športu, pa še marsikje bo mogoče treba kaj odozeti, da se bo sociala pokrivala, pa mogoče še kaj ostalega. Za enkrat to hvala. Mislim, da imamo repliko še, ne? Izvoli. Peter Pungrnik. Jaz bi samo na kratko odgovoril gospodu Hudeju. Vesel sem v bistvu njegovega razmišljanja, ker gre v kontekst mojega. Nikakor pa v bistvu ne izjav v smislu, da nekdo nekoga dohiteva ali pa ne dohiteva. Jaz govorim glavnem o projektih, v bistvu, ki pomeni naš skupni razvoj. In vkolikor neka vaška skupnost je prispevala v bistvu, kot tisti v osnutek, v bistvu svojo vizijo oziroma tiste predloge, ki jih je imela, pa da je bilo to upoštevano, moram reči, no pohvalno, ampak tam, ko sem jaz predsednik vaške skupnosti oziroma izkušnje iz let nazaj in tudi v letošnje leto, jaz sem že na prejšnjem svetu govoril, da bi bilo smiselno vaške početne skupnosti povabiti. Iz katerih razlogov? Iz teh razlogov, da bi se lažje uskladili. Lejte, ker v bistvu, ko dobiš neko vsoto, v okviru tiste vsote se potem v bistvu lahko pogovarjali. In jaz nikako nisem na nas proti, da je eno območje, ki je v letošnjem letu imela dober projekt, pa ni dokončan, da ga moramo drugo leto končati. Absolutno. Ampak mora biti pa, je transparentno in naj se v bistvu osnutki pripravljajo čim bolj z roko v roki. Toliko hvala. Še Boris Raj, replika. Lejte, jaz bi tule tem razpravljavcem, jaz sem tudi predsednik četrtne skupnosti, ne, tudi moram priti z nekim seznamom, pa storbico, pa začeti jamrati, ne? Pač pa jaz sem prebral proračunski dokument in imam neke realno presoje o tem, kaj naša občina mora narediti. To so nedokončani projekti, o katerih sem govoril, izreševanje nekaterih nujnih programov, sociala, kultura, tralala, ne? In seveda, normalno sem ugotovil, da mi z našim paketom želja ne pridemo letos, niti slučajno, v špil. Že nekaj let pa, kot se verjetno starejši svetnici in svetniki spomni, oziroma svetniki, pa govorimo o tem, da moramo enkrat začeti s seznamom prioritet, ne, z naborom teh naših želja z lokalnega nivoja in vsako leto narediti selekcijo, pa reči projekt ta in ta objekt na selah ali kjerkoli že bo, ne, ima letos v programu številko 3 ali 2 in se bo premikal in se bo točno vedelo, glede na priliv, kdaj bo kateri od pomembnih objektov oziroma projektov prišel v realizacijo. Že pred leti, dvema, tremi sem že govoril, da je normalno, da moramo prenehati sistemom delitve lizik, ko vsak hoče imeti za svoje volivke in volivce in krajane, pač neki alibi pa reči, 50.000 sem dobil, zdaj pa smo mi zmagali. Ne? Ne, nismo zmagali. Zmagali bomo takrat, ko bomo pri prioritetnem vrstnem redu prišli s projektom, ki bo vreden 10-krat več kot tisti 50 ali pa koliko že, vendar bomo povedali, čez 2 leti je na vrsti naš projekt. In dokler ne bomo na tak način začeli delati, planirati in razmišljati, bomo vsako leto pri proračunu imeli podobno debato in ping-pong, kdo koga zdaj nateguje in kdo komu več pod mizo podeli. Nič ne podeli pod mizo, zato ker nima ni česar deliti pod mizo. Vse, kar se deli, je v proračunskem dokumentu in tisto, kar smo dobili, sem jaz pravzaprav ta hip zadovoljen, če bo četrtne in vaške skupnosti še lahko pristavljali piskeček čez leto. Prej bi rekel, da ni realno, da bomo karkoli izplenili. Toliko sem hotel povedati, vendar ne na smislu, da bi kogarkoli učil pameti pa kakorkoli, pač pa zato, da umirimo diskusijo v to smer, kar je realno možno. Možno je pa to, kar piše dokumento. Če bo le realizirano, bomo lahko na koncu leta ploskali. Hvala. Hvala, smo zaključili. Mislim, da čaka nas že verjetno pauza. Ampak morda, ko smo še ravno v debati, zdaj je še nekaj komentarjev na vaše razprave.
Nekaj bo verjetno moral podati tudi gospod Zagmajster, glede na tista strokovna vprašanja, sestave proračuna. Jaz bom bolj nasplošno. Ja, večina vas je pravilno ocenila, da je proračun pač tisto, kar lahko naredimo v mejah možnega. Da se nam občinam obveznosti iz leta v leto večajo, manjšajo pa se sredstva, ki jih država zagotavlja za delovanje občin. In ta razkorak je vedno večji. Zato so tudi odstotki investicij v proračunih vedno manjši. Žal, tu nismo v stanju spremeniti teh okoliščin in delamo pač, kolikor je možno, najboljše. Odbori so najbolj podrobno obravnavali ta osnutek in so podali tudi veliko pripomb ali pa predlogov. Vse to bomo verjetno morali mi, glede na ta zapisnik, pa razprave obravnavati in videti, ali se določeni predlogi dajo vnesti v predlog ali pa se ne dajo. Manjše stvari, ki ste jih predlagali, so verjetno izvedljive, kot na primer predlog o dodatnem torej pomoči za njego na domu, čeprav to že mi izdatno sofinansiramo na domu starostnikov, ampak tudi tu verjetno je možno kaj narediti, veliki večini teh predlogov pa verjetno ne bo mogoče zadostiti, ker pač bi morali potem proračun na drugih postavkah znižati. Ko govorimo, kaj se vem, o večjih, večjem poudarku proslavam, obeležim ali pa tekmovanjem za, bi rekel, visoko kulturo, potem vemo, da to bi pomenilo krčenje v nekje istem programu druge, morda na ljubiteljski kulturi, morda tudi pri pomoči na domu. In zato smo tu pač malo bolj restriktivni. Mi lahko vsebinsko ravno tak naredimo neke dogodke v tem letu, ki bojo dali podarek 70-letnici organizacije Združenih narodov, ampak zato ni treba, da porabljamo velike denarje. Tu pač je treba aktivirati vse nevladne organizacije, društva in podobno, da se s čim nižjim proračunom to izpelje. Da je proračun za občinski praznik nižji, je pač tudi posledica tega stanja in pa morda indeks je manjši, ker je bil v letu 14 nekoliko večji proračun za občinski praznik zaradi praznovanja teh obletnic, ki so bile vključene v občinski proračun. Največkrat je bila izpostavljena Fiesa. Vsi, ki ste pregledali ta proračun in ste sodelovali v odborih, vete, da smo morali iz proračuna umakniti nujne investicije na področju družbenih dejavnosti, kot je popravilo strehe druge osnovne šole, torej zamenjava strehe, kot so investicije v prepotrebne oddelke na osnovni šoli Podgorje, sele, podružnične šole, sele. Te stvari smo morali pomakniti v naslednje leto, ker se ne dajo izvesti s tem proračunom. Vključili smo le tiste projekte, ki jih lahko sofinanciramo z evropskim denarjem, to so energetske sanacije ali pa drugi razpisi. In v takih okoliščinah je jasno, da obstajajo prioritete. Prioritete so torej doma, tam, kjer otroci vsakodnevno rabijo en standard, ene storitve in potem pride seveda na vrsto tudi drugo. Zdaj FIESA je verjetno ta drugi plan. Ne bomo pa zanemarjali nujnih investicijskih del. 160 tisoč evrov investicije, to niso nujno vzdrževalna dela, to so že rekonstrukcije ali pa nova oprema. Letošnjem letu torej lahko zagotovimo nujna dela, da ne bo objekt karkoli poškodovan ali pa propadel. Veliko krat se je omenjalo tudi obožno hišo ali pa investicije v pripravo projektov za sanacijo opuščenih stavb ali pa za določene kulturne programe, kot je Levonikova hiša in podobno. Vse to bo predmet strategije, ki jo pripravljamo in bo tudi te projekte vključevala, ukolikor bo pač se izkazalo, da so smiselni in boste vi v tem razpravljali in sprejeli tudi to strategijo. Govorimo o trajnostne urbane strategije. Ta bo zajela torej stare stavbe in pa nove vsebine v mestu. Zato se jaz ne bi prenaglil, ne? Čeprav imamo že projekt za obožno hišo, ampak ali bomo našli vsebino za to garažno hišo ali ne, bo stvar te strategije in pa
vaše presoje, ki bo na koncu obveljala. Kako lahko odstopa, torej koliko lahko župan odloča o prerazporeditvah, bo razložil Darko Zagmajster, ki je na tem področju bolj podkovan. Jaz mislim, da to je enostavno sledenje zakonski dikciji. Kakšna je rezerva, je podobno, koliko je predvideno za plače župana in podžupanov. Ja, gledajte, zaenkrat je to dejstvo, da še nimamo drugega podžupana, če se bo to zgodilo, bomo zagotovili tudi vir v proračunu, ker mislim, da je to možno. Vaške skupnosti pa njihovi programi. Nobena investicija v vaški skupnosti se ne izvrši brez soglasja ali pa brez pravzaprav predloga vaške skupnosti. Vse preden gremo stroji na ceste, je to usklajeno na sestanku odbora vaške skupnosti ali pa četrtne skupnosti. Ni pa mogoče uskladiti to v teku preprave proračuna, ker bi lahko razpravljali tule v nedogled, preden bi vse te želje, ki jih imajo vaške skupnosti, uskladili. To mi imamo pač nek budžet za to pripravljen, a bo ravno 50 tisoč na vsako vaško skupnost v tem letu, sigurno ne, tudi letošnjem letu ni bilo in tudi prejšnjem ne, ampak smo se dogovorili, kaj bo v katerem letu prioriteta in tako bo tudi se dalo narediti tudi v tem letu. Tudi to se že nekaj časa dogaja, da ne delamo po 100 metrov, ampak da delamo malo daljše projekte cest. Morda sem zdaj tako na hitro šel skozi. Ja, zelo se strinjam z svetnikom Kašnikom, da se treba res poglobljeno lotiti pravilnika v športu, ker ta vreča je omejena in če želimo podpirati določene športe bolj kot druge, pa moramo pravilnik temeljito predelati. Najti tak konsens znotraj športne zveze in vseh klubov, da bo to sprejemljivo. Jaz več ne bi komentiral, tudi ostale splošne zadeve s proračunom je lepo v uvodu poročevalec predstavil, kakšni so trendi, kako je bilo nekoč, kako zdaj. Jaz mislim, da ni tako slabo, predvsem pa je treba vedeti, da smo nekako iz prejšnjih investicij še vedno leži, kar precejšnja sredstva ležijo v nekih naložbah, ki še nismo uspeli unovčiti, prodati. Govorimo o poslovnih conah, ne? Govorimo o zemljiščih. Žal niso sajti, ki bi privabljali investitorje, zato tudi mi vsako leto ne realiziramo teh načrtovanih prodaj premoženja. Tudi gradnje je malo, zato je tudi komunalnih prispevkov malo. To so te omejitve, o katerih sem že prej govoril in ki nas postavljajo v neko bolj nizek nivo. Če utegneš, sigurno da utegneš, če nam podaš, da je še te odgovore. Izvolj. Zakon o javnih financah v 49. členu pravi takole, da se sredstva proračunske rezerve uporabljajo za financiranje izdatkov za odpravo posledic naravnih nesreč, kot so potres, poplava, zemeljski plaz, visok sneg itd. in da se v sredstva proračunske rezerve izloča del skupno doseženih letnih prejemkov proračuna v višini, ki je določena s proračunom, vendar največ do višine 1,5 odstotka prejemkov proračuna. Torej do? Do 1,5 odstotka proračuna se izloča v rezerve. Seveda mi ne dosegamo te višine. Teh 6000 evrov je dejansko simboličen znesek. Vendar ta rezerva se namenja, vse doslej bilo tako, predvsem za primere, ko so posamezna gospodinstva doživela požar. Tam je šlo tudi za bolj kot ne simbolične zneske občinske pomoči.
Kar se tiče ostalih naravnih nesreč, vemo, kaj vse se dogaja, pa se seveda iz te rezerve ne more financirati. Obenem pa nikoli nimamo toliko sredstev, ne, da bi zdaj to rezervo napolnili do te višine, 1,5 odstotka. Imamo pa oblikovani dve postavki, in sicer 4193 in pa A488, ki se ukvarjata, torej, ki sta namenjeni ravno temu. Ne. Skupaj je za to namenjenih 297 000 evrov za odpravo posledic naravnih nesreč in pa sanacija plazišč. Tako da, čeprav nimamo formalno oblikovane rezerve, kakršno zakon predvideva, imamo proračunsko postavko. Kar se tiče previrmiranja, o prerasporejanju sredstev govori zakon o javnih financah v 39. členu, kjer pravi, da sredstev ni možno prerasporejati, razen, kolikor je tako določeno z odlokom o proračunu. Zdaj, teh 20 odstotkov je dejansko že kar nekaj let, če recimo od leta 2006 naprej približno. Tako da tu zdaj ne moramo govoriti o neki izjemni višini, vemo pa, da gre tu za izjemo. A ne? Res takrat, ko neke naloge ni mogoče izpolniti v okviru načrtovanih sredstev. No in tu bi omenil sam še 33. člen, ki govori o začasnem financiranju. Glede na to, da proračuna 1.1. še ne bomo imeli sprejetega oziroma objavljenega v uradnem listu, je dejansko župan tisti, ki sprejme odločitev o začasnem financiranju in o tem obvesti občinski svet ter nadzorni odbor. Ta odločitev pa se objavi tudi v uradnem glasilu občine, v našem primeru v uradnem listu. Skratka, mislim, da lahko imenu župana vas obvestim, da se bo financiranje v prvih, torej do sprejema proračuna izvajalo na podlagi odloka o začasnem financiranju. Hvala. Hvala. Mislim, da smo to zadovoljivo pojasnili. Jaz bi dal še samo dva odgovora na razpravo o gasilcih, ne vem, kdo je tu imel pripombo, da se zmanjšuje sredstva za požarno varnost, pa zvišujejo sredstva za vzdrževanje gasilskih domov. Mislim, da temu ni tako. V indeksu se zmanjšuje, zato ker smo lanskem letu večji del namenjali za nabavo novih gasilskih vozil. Drugače pa to ni ničemer ogroženo, to bo mogoče gospod Smrtnik najbolj znal povedati. Pa da se še malo vrnem na tisto, na očitek o zapostavljanju kulture oziroma društva Hugo Wolf in pa solo pevskega tekmovanja, ki se je prirejalo. To nismo mogli realizirati, ker ministrstvo za kulturo ni več sodelovalo, torej je odstoplo od sodelovanja. Brez sofinanserskega deleža ministrstva za kulturo pa mestna občina Slovenjgrad tudi ne more izpeljati tega projekta. Smo pa v tem času zaposlili v muzeju Huga Wolfa eno novo delavko, torej, ki jo plačuje občina, mestna občina, kar pa mislim, da je tudi znaten prispevek k temu projektu. Tako da nekako se ne obnašamo mačehovsko do tega, moramo se pa omejiti v tem, kako daleč lahko gremo. Samo to sem hotel še pojasniti, zdaj pa če ni več razprave, potem bi to točko dali na glasovanje, pa potem naredimo manjšo pauzo. Želi še kdo razpravljati? Ne, potem pa prosim, če z glasovanjem potrdimo ta osnutek. Ja. Ja, nisem ga prebral, ampak vi ste med tem že glasovali, torej sprejeli smo osnutek proračuna mestne občine Slovenjgrad za leto 2015. Hvala lepa, 23 glasov za in nič dva vzdržavana. Zdaj pa odrejem krajšo pauzo, potem pa nadaljujemo z delom.
lahko nadaljujemo s tretjo točko dnevnega reda. Obravnavamo poslovni načrt javnega podjetja Komunala Slovenj Gradec za leto 2015. K tej točki vabim direktorja gospoda Edvarda Pušnika, da nam poda uvod, da nam predstavi ta poslovni načrt. Lep pozdrav sem skupaj. Se pravi, naš poslovni načrt je nekako sestavljen na osnovi ocene poslovanja za leto 2014. Zdaj, kar se tiče cen, smo jih pri poslovnem načrtu za 2014 uskladili z zakonodajo, tako da se v tem poslovnem načrtu ne predvideva nobenih sprememb. Se pravi, cene naj bi ostale fiksne, upoštevana je 0,6% inflacija, potem seveda so te predvidene realizacija prodaje vode, plina na odpadkih in pa vsebuje od teh splošnih stvari, no, da še rečem, dva nova stroškovna mesta, to je eno ta kogeneracija, ki je bila zgrajena na toplarni v Slovenj Gradcu in pa prevzeli smo tudi ogrevanje osnovne šole Mislinja. To sta dva nova stroškovna mesta. Zdaj, vedno povemo tudi nekaj o teh investicijah, ki so načrtovane, to gre bolj za te srednjeročne investicije. Med najbolj pomembno je sigurno zapiranje in sanacija odlagališča v Mislinski Dobravi. Tu lahko rečem, da smo trenutno pridobivamo okoljevarstveno dovoljenje, zato bo potrebna še ta bančna garancija, ki jo pričakujemo od obeh občin. Podjetje ima nekaj denarja za to sanacijo rezerviranega, se pravi v rezervacijah, seveda ostala sredstva pričakujemo, da bodo lastniki zagotovili, tako da bi se naj odlagališče dokončno zaprlo tu nekje v 2-3 letih. Potem seveda obnova vodovodnega omrežja, to je nekak stalnica v obeh občinah, je vodovodno omrežje kljub kar močnim vlaganjem v zadnjih letih, je seveda, ker pač gre za veliko kilometrov v Slovenj Gradcu, mislim, da je čez 200 kilometrov, in zato nekako smo vedno odzadi z temi sanacijami. Pomembno bo tudi to filtriranje oziroma dezinfekcija pitne vode v Suhem dolu, predvsem v letošnjem letu, ko je bilo ogromno dežja, slabe vremenske razmere, smo imeli res veliko problemov na vodovodih, se pravi dora, bakterij in podobno, tako da bo za varnost pitne vode to potrebno narediti. Potem seveda tudi, kar se tiče širitev in obnova tudi kanalizacijskega omrežja. Zdaj, druge pomembne aktivnosti podjetja v tem letu so pač to izboljševanje kvalitete ločenega zbiranja odpadkov, to je že nekak stalnica in se tudi nikoli ne bo končalo, ker v bistvu se stvari vedno, tudi zakonodaja spreminja, stvari se dograjujejo, tako da to bo vedno ostalo v programu. Varovanje zaščitnih in zaščita vodnih virov, tudi to je zelo pomembno, potem aktivnosti v zvezi z izgradnjo teh malih čistilnih naprav, ker leta 2017 poteče ta rok, ki je vam verjetno znano, dobro neke izboljšave, ukrepi so tek vedno potrebni. Zdaj en graf, kjer si hočem prikazati tole porabo vode v Slovenj Gradcu, se vidi, da to je malo še kar, bom rekel, malo čudno izpade, ker vsako leto praktično v zadnjih letih od leta 2009 nekak poraba vode pada. Jaz upam, da se bo to enkrat ustavilo, ker namreč stroški so pri vodovodu dokaj fiksni, ne glede na porabo vode. Tudi pri prodaji plina je zadeva podobna, vendar tu pač gre za en ta večji skok, je nastal takrat padec, ko so bili uvedeni te delilniki, ti so res povzročili precej manjšanje porabe,
zdaj pa bo to nekako malo stabilizirala to, ta nova kogeneracija, ki bo več plina porabila, seveda s tem, da zdaj ne bomo prodajali samo plin, ampak tudi elektriko. Se pravi, poraba plina bo pa zaradi tega seveda večja. Zdaj, če gledamo zdaj še malo ta računovodski del, prihodki po posameznih enotah, najmočnejša je komunalna oskrba, to je ravno ta del, vodovod, čistilne naprave in odpadki, tu so planirani prihodki, če zaokrožim, 3.275.000, področje energetika 2.647.000, potem sta dve enoti, to komunalne storitve in pa GVS, ki dela ta bolj ali manj na zdrževanju cest in javnih površin, prva v Slovengradcu, druga bolj v Mislini, tu je okrog 1.482.000 oziroma 1.430.000, pa še te manjše dele, kot so stanovanjska enota, uprava in kataster. Zdaj, same številčno je znotraj poslovnega načrta, seveda mislim, da okrog 13 strani tega dela, kjer so pač zadeve planirane povsod po stroškovnih mestih dokaj natančno. Zdaj, tu je ta zbir glavni, lahko rečem to, da glede na to, kar sem prej rekel, da se cene ne spreminjajo, da se količine kaj dost ne spreminjajo, so tudi ti indeksi prihodkov 2014-2015 bolj ali manj blizu 100. Iz 100 pa pri tem najbolj pač energetika, kjer je ta indeks seveda 127, tu pa je ravno zaradi tega razloga, ko sem rekel, da se uvaja ta ti dve novi stroškovni mesti, kjer bojo seveda na eni strani prihodki, na drugi pa tudi odhodki. Navadno pogledamo še to tabelo, ki prikazuje sredstva, ki jih podjetje bo predvidoma odvedlo mestni občini, gre za najemnino, to se pravi za uporabo infrastrukture, ki jo imamo, tu je v bistvu amortizacija, 615.000, razlike v ceni se planira 67, okoljske dejatve 166, se pravi skupno zaokroženo 850.000 evrov. Tu še imamo pol plan koriščenja te najemnine, tu gre v bistvu za investicijsko vzdrževanje, tako v komunalno oskrbo, kot tudi energetiko. Potem je tu plan koriščenja amortizacije podjetja, to bi v bistvu za to, kar bo podjetje nabavilo oziroma obnovilo iz lastne amortizacije za nekih 156.000. Tem še nazadno, mogoče nekaj o kadrih, trenutno imamo redno zaposlenih na komunali 94 delavcev, v leto 2015 ne načrtujemo novih zaposlitev, res je pa, da je kar nekaj upokojitev, ki pa bojo seveda nadomeščeni. Tako da to, zdaj bi rekel na kratko, kar se tiče našega plana, občinski svet se seveda z planom seznani, sprejema, plan sprejema nadzorni svet podjetja, dočim zaključni račun pa sprejema občinski svet. Hvala lepa. Bom hvala, če bojo potrebne kakšne pojasnitve, bomo takrat zaprosili. Drugače pa mislim, da je bilo tole jedrnato in zelo nazorno predstavljeno in smo si ustvarili sliko o našem komunalnem podjetju in o načrtu za leto 2015, odpiram pa razpravo. Želite razpravljati? Kolikor je bilo to tako dobro povedano, da ni vprašanj, pa aha, enega pa imamo, Boje Navodnik, izvoli. Ja, hvala za besedo. Seveda nekaj vprašanj, da ima v bistvu eno vprašanje na ta osnutek tega predloga, kar se tiče kooperanti. Mene zanima tole, a vsa leta se nekot to vlači po tem proračunu komunalnem ti kooperanti, a ni možno, da bi enkrat že končali s tem izčrpavanjem tega proračuna na tak način, pa da bi komunalno podjetje samo nekako ustanovilo svoje službe za to, da bi zagotavljalo tisto, kar zagotavljajo kooperanti. Verjetno bi bilo veliko bolj ugodno in pa
bolj bi se več lahko postorilo okrog tega z glede s preprečevanjem sredstev, zato ker kooperanti pa še kar verjetno veliko več zakasirajo, kot pa bi lahko to koštalo naše komunalno podjetje. Ne. To je moje vprašanje samo kot tega. Ja, to vprašanje bo potem direktor odgovoril. Janez Potočnik, izvoli. Jaz bi vas eno vprašanje, tule snizu Leninik skomočno odstopa prejšnjih vprečja. Na 27. strani poslovnega načrta, postavku 4.4, gre pa za zdržovanje lokalnih cest Slovengradec. Se za 35%, 34% zniža. Zniža. Ja, če klopiš, to bi dobro, gremo dalje. Peter Cesar. Ja, hvala za besedo. Poglejte, tu v poslovnem načrtu gledam vgradnja kogeneracije. Vemo, da je pri toplarni bila montirana kogeneracija in seveda to je hkratna proizvodnja električne energije in pa toplote. Tudi tu piše, da bo treba prilagoditi režim ogrevanja. Po logiki je, da v poletnih mesecih, če želiš proizvajati elektriko, ne boš vedel, kam z viški toplote. Na kak način to mislite reševati? Sicer, če bo delala kogeneracija samo polovico leta, najbrž ni rentabilno, kar se tudi tu ugotavlja. Ja. Primerno bi bilo, če bi imeli kak bazen, da ga lahko ugrevamo, pa ga nijamo. Ni tak, no, vse bo direktor pojasnil. Še kdo? Peter Pungarnik. Hvala za besedo. Samo eno razmišljanje oziroma eno vprašanje. Najprej v zvezi z komunalnimi storitvami oziroma zvezi z predlaganjem, v bistvu to je napisano v splošnem, na tretji strani, glede na stališča rentabilnosti, da bo komunala predlagala minimalno povišanje v zvezi z vzdrževanjem cest oziroma s komunalnimi storitvami. V bistvu pa bi to izpostavil, pa če naprej pogledamo kar naslednja dva odstavka oziroma naslednji odstavek, pa vidimo, da pa dve enoti poslujeta za dobičkom. In v bistvu se postavlja vprašanje, a ni možno tu v bistvu iskati neko uravnoteženje v tistih drugih dveh enotah, pa namen nekaj več finančnih virov za vzdrževanje cest oziroma za te, kar se pač izvaja na cestah. Pa vprašanje, ki v bistvu se mi tu poraja v zvezi z načrtovanim letom, gradnja malih čistilnih naprav. O tem smo se že pogovarjali, pa mogoče malo več, zdaj, ko imamo direktora med nami, da mogoče bi kako besedo o tem rekel in v bistvu odgovoril na vprašanje v zvezi morebitnih oziroma možnosti notranjih razporeditev. To hvala. Ivan Vranjek, izvoli. Hvala za besedo. No, malo časa sem se vzel, pa sem malo pregledal ta poslovni načrt, res je, nimamo mi ne vem kakšnega vpliva, je pa to, kot je direktor rekel, da upada poraba vode in konstantno oziroma že kar nekaj let. Mislim pa tu eno stvar izpostaviti, da se ni začuditi. Prvo, kot prvo, vsi veste, da se vse dajatve in vse plačuje na količino porabljene vode in variante ljudje so začeli tudi na to malo gledati in pa varčevati, tako da kar se tega tiče, budite brez skrbi, da se voda ne bo, najverjetne ne bo povečevala, pač pa kvečemo še naprej zmanjševala. Tam naprej je tudi bila postavka za nagrade in pa za nadpovprečno uspešnost. Mislim, da tudi tam se bi dalo še kaj privačevati za komunalo, kajti mi morate vedeti, da smo tu bili izbrani od predstavnikov ljudstva, ne od komunale, tako da tu bo treba kar neke stvari še najverjetne doreči, tako da je to z moje strani in pa seveda tudi tisto, kar je bilo prej izpostavljeno za pogodbene partnerje, bi bilo smiselno malo preveriti, kaj se da, pa kaj se ne da. Samo toliko. Hvala. Hvala. Še želel kdo? Ivan Gans, izvoli. Hvala za besedo. Mene se samo vrnu ko generacije.
Verjetno je ta električna energija s kogeneracije prav fajn subvencionirana in je dobra cena dosega. Ali? In veljalo bi razmišljati v te smeri, da bi se toplotna energija porabljala tudi poleti, da bi ta kogeneracija bila polno izkoriščena, ne samo v času kurilne sezone. In jaz dajem pobudo lastniku ali pa direktorju komunale, da poiščemo enega partnera, ki bi pa to toplotno energijo poleti rabo. Idealno je bilo, ker smo že polno usta naso lesne industrije, eno kvalitetno sušilnico za les. To mislim, da imamo v bližini prave partnere, ki bi to uslugo lahko koristili. Hvala lepa. Ja, hvala. Dobar predlog. Še kdo želi? Jaz bi zdaj prosil direktorja, da nam da še nekaj pojasnitve. Predvsem morda v uvodoma politiko javnih naročil ali pa politiko izbire kooperantov, ki mislim, da ko bo to pojasnjeno, bo tudi bolj, bomo lahko tudi uvrgli določene očitke glede tega. In pa, kar se tiče dviga cen, kar je bilo omenjeno, moram povedati pa to, da že 3 leta, vse kar jaz vem, nismo dvignali cen storitev na področju vzdrževanja cest. In je direktor malo slabe volje bil vedno, ampak teh cen zdaj že res dolgo nismo dvigovali. Pa tudi, če ne bo nujno potrebno, jih tudi zdaj ne bomo, ampak to bomo verjetno o tem itak na občinskem svetu razpravljali. Izvolite. Hvala. Dobro, zdaj, če prvo se lotimo teh kooperantov. Poglejte, tu problem je v tem, da mi stržujemo 730 km cest v obeh občinah. To je treba plužiti. In pogledajte, to je nemogoče, ne, to je več kot 60 kooperantov, komunala ne more imeti 60 traktorjev ali strojev, s katerimi bi sama to delala. In bi bilo tu nesmiselno, ker bi pol ti stroji poleti stali. Tako da določena dela so taka, ko enostavno je edino pametno ali pa daleč najcenej, da delajo kooperanti. Seveda, dobro, tudi glede samega vzdrževanja, mi smo kar nabavili v zadnjih letih nekaj strojev, tudi v lanskem letu, zraven 2 tovornjaka, še enega kopača, vendar je seveda smiselno imeti tisto omejeno število, to, kar lahko stalno rabiš, se pravi, naši delavci, mi moramo vedno jim zagotoviti delo. Kooperanta pač pokličeš takrat v bistvu, ko ga rabiš. Sveda pa pri teh delih, ko sem rekel, zimska služba in podobno, pa enostavno ni druge variante. Cene je tek, moram župana popraviti, od leta 2007 nismo cen na tem področju spreminjali. In niso najbolj problematične naše cene, ker mi zdaj tek točno na ta način, kot ste rekli, mi pokrivamo pač iz nekih drugih troškovnih mest in smo kot podjetje, še vseeno bomo tudi sigurno leto 2014, ker imamo že tudi oceno in rezultate, zaključili pozitivno. Problem je pa pri plačevanju kooperantov. Poglejte, zdaj so recimo določene cene, recimo kopač, zatem cena takega kopača, urna postavka je 25 evrov. To je praktično nemogoče, da vam nekdo da človeka nafto, da tak stroj dela za 25 evrov na uro. To nobena kalkulacija ni in se enostavno ne izide in nam se je začelo pojavljati, da so nam tudi počasi začeli kooperanti pri zimski službi, enostavno kooperantov več ne dobimo. In ljudje ne bojo hoteli delati, če jim pač ne bomo ustrezno plačali. Tako da tu zna biti problem. Ne gre samo za podjetje, ampak mi smo tu kot posrednik in mi ljudi moramo dobiti, oziroma mi smo pač dolžni zagotoviti prevoznost cest, a ne, v zimskem času ali po kakih neurjih in tako naprej. Tako da to je, bi rekel, kar se tiče teh kooperantov, glavna poanta. Zdaj, dobro, če grem na kogeneracijo. Kogeneracija bo seveda spremenila režim ogrevanja v času kurilne sezone. In sicer na tak način, da bo delala v bistvu 24 ur, se pravi, da mi bomo nekako
toploto akumulirali v omrežje in minimalno kurili tudi v nočnem času. Kar zdaj se recimo je v glavnem takrat, če ni bilo premrzlo, ugašalo, vendar je pol problem tista jutranja kunica, kjer je treba pa na hitro, bi rekel, vse segret, od šol, vrtcev in tak naprej. Ker pa zdaj bo se tudi plin plačeval na podlagi oziroma cena plina je odvisna od teh konic, tako je pri elektriki. Se pravi, da ti ne smeš imeti v eni uri, ne vem kako veliko porabo, da ne vem, za polovico dneva porabiš, pol pa cel dan malo. In so od teh konic je to odvisna cena. To pomeni, da je za nas bolj ugodno, da te konice na tak način porežemo, da se nam po noči omrežje ne ohladi preveč, se pravi, da nekje držimo temperaturo in pol zjutro malo lažje zvozimo. Sicer je pa ta kogeneracija, ta naprava in cel projekt izračunan tako, da po letnem času ne dela. To se pravi, to bo delalo samo v času kurilne sezone, približno 3500 do 4000 ur na leto in se bo kljub temu, da bo tek delalo, kar v redu izplačalo. Mi računamo to, kar smo vzeli kredit, da bo v petih letih se bo to nekako izšlo, v teh prvih petih letih bojo ti ostanki relativno mali, potem pa ta zadeva laufa 10 let in naslednjih petih letih bo podjetju ostalo približno 200 tisoč evrov na leto iz tega naslova. Sveda bi bilo pa, ta pobuda je zelo v redu, če bi pa našli nekoga, ki bi bil pripravljen toploto jemati tudi poleti, karkoli, seveda te toplote ni malo, a ne? Tu gre za dober megavat in bi bila kar lepa sušilnica ali nekaj takega. Če bi pa to našli, bi pa seveda to bi bilo pa še veliko, veliko boljše. Tako da sigurno je prav, da se bojo neki napori tudi v tej smeri naredili, če se to najde. Moram pa reči seveda, da večina teh kogeneracij v Sloveniji dela na tak način, da dela samo v času zimske sezone. Zdaj, male čistilne naprave, tu zdaj druga je težko dodati, vi ste tako na svetu sprejeli tudi ta pravilnik o subvencioniranju. Kar se tiče komunale, je pri tem toliko sodeležena, da bo v smislu svetovanja, mi bomo predlagali, katere čistilne naprave vgrajevati, ker zdaj je preko 40 teh naprav na trgu in lahko rečem, da jih več kot 10 od tistih 40-ih sigurno ni dobrih. Vse ostale so problematične. Ne? In zdaj, če ljudje, če bojo gradili slabe naprave, bojo pol problemi, ko se bo pač delali monitoringi in če bo rezultati ne bojo pravi, bojo spet morali plačevati takso, zamenjevati, glavnem lahko pride do problemov. Tako da tudi razmišljamo, da bi mi mogoče eno ali pa dve te čistilne naprave v tem smislu, da bi jih tudi mi prodajali in grajevali, se na to v bistvu pripravljamo. Zdaj, seveda, gospod Vranje, kar se tiče porabe vode, jaz se strinjam, cena vode se je v zadnjih letih kar precej povečevala, bolj še takse in seveda ni sama voda, dražje je v bistvu čiščenje. Ne? Ampak to je pač strošek, mimo katerega ne moreš, lahko se po drugi strani seveda pohvalimo, da Mislinjska dolina, imamo pa to rešeno, tako da je kar bolj malo občin v Sloveniji, da imajo čiščenje vode tako dobro rešeno. Se pravi, da je praktično zdaj reka Mislinja kar v zelo dobrem kakovostnem razredu. To se bo pač, seveda, te porabe se bo treba vsakim primeru prilagoditi. Ne? To je jasno. Zdaj, jaz upam, da sem na glavno odgovoril. Na. Ja, hvala za te pojasnitve. Še kdo želi razpravljati o poslovnem načrtu? Jaz bi morda tu dodal še sem to, da smo se z direktorjem ali pa z
strokovnimi delavci na komunali tudi pogovarjali o raznih projektih, ki jih nisem videl v srednjeročnih ciljih. Gre pa za to, da bi postopoma morali preiti na vozila, ki bi uporabljala metana, ne? To bi verjetno v 2-3 letih se dalo narediti. Da smo se pogovarjali tudi o predelavi blata iz čistilne naprave, kar je tudi izvedljivo, in zamenjava energenta na daljinskem ogrevanju. Tudi to je nek srednjeročni cilj. Pri malih komunalnih čistilnih napravah pa menim, da je to priložnost za komunalo, za tržno dejavnost, ker se lahko čist enakopravno vključi napram drugim ponudnikom na trgu. Tako da to bi predlagal, da se nekaj srednjeročne cilje vključi kot ena priložnost. Pa tudi razmišljanje o tem, da se optimira delovanje obeh čistilnih naprav, Mislinske in Pameške, v tistem času, ko bo možno Mislinsko tudi zapreti zaradi sofinansiranja. Bi to točko potem zaključili, če ni drugih razpravljavcev. Z tej točki torej ne sprejemamo sklepa, ne glasujemo, ampak se samo seznanimo. Hvala lepa direktorju za prisotnost in za poročilo. Mi pa prihajamo na četrto točko. Ja, samo se upravičujem, k tej točki bi tudi, zdaj ko sem videl, da je prišel predsednik odbora nazaj, bi tudi morali slišati poročilo ali pa mnenje odbora za gospodarstvo. A ste verjetno o tem razpravljali, boš podal mnenje? Ja, se upravičujem. Sicer je dogovor, da kadar mene ni poda poročilo kolega Vrčkovnik, dejstvo je, da je verjetno direktor že sam povedal vse. Na odboru smo o tem razpravljali, seveda smo izrazili zadovoljstvo, da komunala posluje dobro, pozitivno, da je pravzaprav eno izmed podjetij, ki je lahko vzor ne samo v naši mestni občini, ampak tudi v širši regiji. Smo pa, mislim, da podprli eno temo oziroma podprli tezo, da je potrebno, tako kot sem že pri proračunu povedal, čim več stvari narediti na področju kanalizacije, da naj komunala pripravi tudi predlog čistilnih naprav, ki bodo primerne za naše okolje, in pa da skupaj z mestno občino začne razmišljati o čistilni oziroma filtrirni napravi na vodovodu v Suhem dolu, ker mislim, da je direktor že sam omenil, da je v letošnjem letu bilo zelo veliko težav z vodo in mislim, da je to projekt, ki bi ga mogla mestna občina skupaj z javnim podjetjem komunala načrtovati prihodnje. Hvala. Hvala. No, zdaj pa gremo naprej na točko 4. Obravnavali bomo osnutek odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o nadomestilu za uporabo stavnega zemljišča v mestni občini Slovenj Gradec. Podajamo tudi predlog za skrajšani postopek. Poročevalec k tej točki dnevnega reda je David Valič, vodja oddelka za gospodarstvo. Hvala za besedo. Lep pozdrav. Pred vami je osnutek odloka spremembah in dopolnitev odloka o nadomestilu za uporabo stavbnega zemljišča v mestni občini Slovenj Gradec. Gre za odlok, ki je temelj za odmerjanje nadomestila za uporabo stavbnega zemljišča. Predvsem gre tu za spremembo oziroma vpeljavo določenih olajšav na področju oziroma v dejavnosti kmetijstva in gospodarstva. Ob tem so še nekatere optimizacije delovanja ter redakcijske spremembe, kar se tiče zneskov, ki so bili še predhodno v evrih določeni, ter prekrškovnih določil. Predvsem bi se posredotočil na te nove člene, ki določajo določene olajšave v naslednjem letu. Dokler še vsej zaenkrat tega nepremičninskega davka ni in bojo tudi mogoče privedle do nekaterih spodbud na področju gospodarstva, kar tudi se upada z politiko občine na področju zemljišč, ki so namenjene poslovnim dejavnostim. Če gremo po vrsti, zdaj bi se osredotočil predvsem tudi na četrti člen tega osnutka odloka o spremembah, ki v osnovni odlok, to se pravi za tretji A člen, uvaja novi tretji B člen, ki
uvaja olajšavo za lastnike nezazidanih stavbnih zemljišč z dejansko rabo namenjeno kmetovanje in gozdarstvo, če na njih upravljajo kmetijsko dejavnost, kar tudi dokazuje z podatki iz javnih evidenc GERK in KGM-MIT. Dokazila pač ti lastniki predložijo občinskem organu do izdaje odločbe oziroma najkasneje v roku 15 dni. Potem komisija tole pregleda in tudi te olajšave uvede. Potem naslednja olajšava, spravi novi člen v osnovni odlok pravnim osebam, samostojnim podjetnikom se oprosti plačilo nadomestila za določen čas 2 let, če so v preteklem letu zgradili ali kupili nepremičnino za upravljanje svoje poslovne dejavnosti in ne dejansko same upravlja dejavnost. Oprostitev se priznava za novo zgrajeno oziroma kupljeno nepremičnino. V tem delu gre predvsem za podjetnike oziroma pravne osebe, ki kupijo za svojo dejavnost in ne tudi sami upravljajo, to pravi, da se izognejo nek način špekulantom, ki kupujejo poslovne prostore in jih oddajajo naprej, ti bojo obdavčeni, vsekakor. Če pa bojo upravljali svojo dejavnost, pa se jim bo tudi priznala na podlagi dokazil, seveda. Tem naslednja olajšava, ki se tudi priznava pravnim osebam in samostojnim podjetnikom, je pa v primeru zaposlitve novih delavcev. Višina oprostitev je razvidna iz tabele, ki je v samem odloku in je tudi v bistvu naraščajoča, odvisna od števila novih zaposlitev, kar se pa dokazuje z pogodbami, gre pa predvsem za, oziroma izključno za zaposlitve za nedoločen čas. Enako kot v prejšnjem primeru, pač vlogo dajo davčni zavezanci občinskem organu v roku do izdaje odločbe oziroma najkasneje v 15 dneh. Določena novost se pa tudi v bistvu uvaja na področju nezazidanih stavb, zapuščenih stanovanjskih stavb oziroma poslovnih stavb. Predvsem gre tu za večje objekte, ki so na samem vstopu v mesto in izdatno kazijo podobo. V teh primerih se bo na podlagi poročila tričlanske komisije, ki se bo imenovala strani direktorja občinske uprave, pravil popis teh nepremičnin, v katerih se več kot leto dni ne upravlja dejavnost oziroma ne živi kdo v njih. In v tem primeru se bo nadomestilo za upravo stavnega zemljišča povišala za faktor 2. To pomeni, da se bo na tak način tudi lastnike teh opuščenih objektov prisililo, da s temi objekti nekaj naredijo. V nasprotnem primeru bojo pač dodatno obremenjeni. Sedaj bi rad še dal eno pojasnilo, kar se tiče samega predloga za skrajšani postopek. Podlago za zaračunavanje nadomestila za stavbna zemljišča je potrebno sprejeti pred začetkom novega koledarskega leta, če jih hočemo uveljaviti v naslednjem letu pri zaračunavanju tega nadomestila. To se pravi, razlog je ta, plus to je dodaten razlog spremembe in dopolnitve, kar je tudi v skladu z poslovnikom občinskega sveta. Zato pač predlagamo, da se ta odlok sprejme v predlagani obliki. Hvala lepa. Hvala. Najprej bomo poslušali še mnenje odborov. Mnenje odbora za gospodarstvo, izvoli. Člani odbora za gospodarstvo, varstvo okolja in gospodarske javne službe smo na svoji seji obravnavali tudi ta odlok. Ocenili smo, da gre za smiselne spremembe, ki pravzaprav izenačujejo vse deležnike v mestni občini Slovenj Gradec glede nadomestila za uporabo stavbnega zemljišča in zato predlagamo svetu mestni občini Slovenj Gradec, da ga iz navedenih razlogov tudi sprejme po skrajšanem postopku. Hvala. Hvala. Še mnenje statutarno pravne komisije. Hvala za besedo. Člani statutarno-pravne komisije smo obravnavali osnutek odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o nadomestilu stavbnega zemljišča mestne občine Slovenj Gradec. Seznanili smo se z spremembami, ki jih ta odlok prinaša določene olajšave, kot je nam bilo predstavljeno zavezancem. Moram reči, da je bila razprava kar živahna. Živahna je bila predvsem v tem smislu, ali sprejeti
odlok po skrajšanem postopku, ker skrajšan postopek kot takšen, bom rekel, na nek način oži možnost dopolnitve. Na koncu smo sprejeli sklep, ni bil sprejet soglasno, da vseeno podpiramo to dopolnitev odloka in da občinskemu svetu predlagamo sprejem po skrajšanem postopku, in sicer v primeru, če na sami seji občinskega sveta ne bo nekih bistvenih vsebinskih pripomb. K temu nas je vodilo pravzaprav dve stvari. Prvič, da ne nalagamo z to spremembo, bom rekel, občanom nekih dodatnih obveznosti, in drugič, kot je že bilo v sami predstavitvi omenjeno, da če je odlok sprejet v letošnjem letu, velja za naslednjim letom, drugače pa v letu 2016. Torej, predlagamo, da ga občinski svet sprejme po skrajšanem postopku, v primeru, da ni nekih bistvenih vsebinskih pripomb. Hvala. Hvala lepa. Zdaj, malo nerodno predlog ste oblikovali, ker bi morali najprej glasovati o tem, ali gremo v skrajšanje postopek in potem izvesti razpravo. Mi predlagamo, da se... Najprej razprava. Ja, in če ne bo dosti dopolnitev, da je skrajšen postopek. Torej, najprej bomo razpravljali, ali je skrajšen postopek ali ne. Odpiram razpravo. Pa vsebinsko tudi v odloku. Ja. Izvolite. Morda še dodatno k temu, kar je že poročevalec povedal, da je namen odloka bolj nagrada kot pa kaznovanje, ker smo predvideli olajšave za tiste, ki dejansko stavna zemljišča uporabljajo za dejavnost. Druga pomembna novost je ta, da tistim, ki so na stavnih zemljiščih, pa so aktivni kmetje, da jim tudi olajšamo, torej da jim damo olajšavo. Za objekte, ki so niso v funkciji, za zemljišča, ki so degradirana, pa lastniki ne nameravajo prodati ali pa ne vodijo dobenih aktivnosti v tem, da bi se zemljišča prodala, pa je predviden na večja dajatev. Jaz mislim, da to je glavni namen odloka ali pa sprememb odloka, da delujemo dejansko s prostorsko politiko razvojno, izdavčno in prostorsko. Izvolite, vaša beseda. Aleksandar Hude. Ja, hvala za besedo. Jaz imam tule pri tem faktore dva pomisle, ker imamo en kup stavb, ki so v stečajnem postopku. To sem v bistvu sam stroške naredili. Izterjati ne moreš, plačov ti ne bo. Tako da bi to bi bilo moč pametno razdeliti, ker so nekatere hiše, ko so so v funkciji, pa mogoče ni naseljeno, uporabljen, pa v nekaj pa teh, recimo, deko je zipo, ko je zgorel, kdo bo tam plačeval, pa še par takih stvari. Kamo s temi? Bi bilo pametno, da zdaj naprej opredelimo, da nas pol čez leto ni glava bolja. Hvala. Ja, tu ne moramo govoriti o konkretnih primerih, ne sme biti naše dopolnitve ali pa odlok ne sme biti narejen na mero konkretnih primerov, ampak mora delovati splošno. Jaz ne vem, ta pripomba glede stečajnih postopkov, mislim, da to ne igra dobene vloge pri tem. Tudi podjetje v stečaju je ravno tako podjetje, oziroma je pravno subjekt je, ne, in ravno tako mu lahko odmerimo ali pa naložimo dajatve. Še kdo? Boris Raj, izvoli. Hvala lepa. Gre za dokument, ki ga moramo razumeti na način, kot ga je župan uvodoma že predstavil, ne. To je pravzaprav ureditev stanja in bolj stimulacija za tiste, ki pravzaprav nekaj počnejo in so aktivni. Ne. Tu ne gre samo za to, da si zgradil nek objekt pa si nekaj naredil. Če ste si pogledali tam, kjer imate razpredelnico o številu zaposlenih, tralala naprej, ne, to je motivacija, to je izraz dobre volje strani mestne občine, ki je seveda popolnoma zakonita. In gre za to, da je občina na tem področju zadeve uredila in jih bo uredila, kolikor bomo danes ta akt sprejeli, na način, da bo sledila zakonskim določbam in da bo lahko ta dokument začel pravzaprav zakonski pogoji veljati s 1. januarjem. Kolikor imamo še mi vedno kakšne pomisleke okrog tega, ne, in to je debata tudi tekla
precej poglobljeno na statutarno-pravni komisiji. Potem bomo mi te pomisleke morali danes temeljito argumentirati in najti izhod iz situacije, da bomo z podaljšanje v dvofazni postopek pravzaprav povzročili, da tisti, ki jih želimo stimulirati, v naslednjem letu teh stimulacij ne bodo mogli sprejeti. Tisto, kar je bilo pa rečeno, glede, rečemo, stečajne ali denacionalizacijskih in ostalih objektov, ki jih imamo tukaj, to pravzaprav nima nobene veze s tem, kar zdaj le govorimo in kar želimo doseči z dokumentom. To je samo kot orodje, kot mehanizem in grožnja pravzaprav tudi neka stimulacija tisti, ki so malomarni iz nekih razlogov noče ali ne želijo ali ne urejajo, ne zdržujejo svojih objektov, ne, in se ne obnašajo na način, ki ga želimo s tem dokumentom stimulirati, spodbuditi, da potem tisti so na nek način penalizirani z tem dokumentom. To je pravzaprav pravna podlaga, ki si jo je občina postavila, ne, in si je vzela orodje, ki ga mora imeti na razpolago, ne, ga mora imeti na razpolago tudi za tiste na oni strani. Ne. In jaz predlagam, da ta dokument sprejmemo, ker ni nobenega dvoma, ne, kakšen je njegov namen, in ni nobenih bremen glede zakonitosti in primernosti glede tega dokumenta, je pa velik razlog v tem, da stimuliramo tiste, na katere se stimulacije v tem dokumentu nanašajo in jih brez sprejema ne moremo uresničiti. Hvala lepa. Hvala. Še kdo? Ivan Gams, izvoli. Hvala za besedo. Daj, moje vprašanje se ne brž ne nanaša na ta odlok. Bi pa se navezali na tretji člen, kako pa se lahko nek kmet, ne, ki mu je zemlja opredeljena kot nezazidano stavbno zemljišče, trajno odpove temu zemljišču, oziroma da ga prekategorizira nazaj v kmetijsko zemljišče? Morda lahko nam pojasni vodja oddelka za prostor, sicer tudi jaz lahko na kratko povem, da te postopki so dolgotrajni, preko sprememb občinskega prostorskega načrta, to pa vemo, da traja dolgo, dolgo. Ne. To je na kratko. Je to to, ne? To je to, ja. Ja. Še malo. Zato smo ravno šli v to. Sicer ne vem, zakaj to traja dolgo, dolgo, ne? Če nekdo podpiše, da tam 20 let ne bo tukaj druga se dogajalo, ko pa kmetovanje, zakaj ne bilo to možno uvesti kakve skrajšene postopke, ne? Ker zdaj le, tole bo sicer oproščen investira za upravo stavbno zemljišče, ampak ta davek na nepremičnine, ki nas čaka v bližnji prihodnosti, pa tega ne bo upošteval tega odloka. In ti ljudje bojo zelo drago plačali te dajatve. Ne, ni tak. Davek, ki je bil skoraj že uveden, pa potem preklican, bi prinesel spremembe, pozitivne spremembe za take primere, ki jih zdaj obravnavamo. Manjše dajatve je bile, kot pa so zdaj. Ampak verjetno zdaj nima smisla o tem govoriti, ker kdaj bo spet predlagan zakon o davku na nepremičnine, lahko teče leto dve, lahko pa tudi pol leta. Mi zdaj govorimo pač o tej situaciji, ko je spet veljavn ta naš davek na stavna zemljišča in to želimo pač nekaj narediti. Še kdo? Tem predlagam jaz, da glasujemo. Sklep številka 1. Občinski svet mestne občine Slovenj Gradec sprejme osnutek odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o nadomestilu za uporabo stavnega zemljišča v mestni občini Slovenj Gradec v predlaganem besedilu. To je sklep številka 1. Hvala. Sklep številka 2 predlagam. Občinski svet mestne občine Slovenj Gradec soglaša, da se osnutek odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o nadomestilu za uporabo stavbnega zemljišča v mestni občini Slovenj Gradec obravnava po skrajšanem postopku. Tudi to smo potrdili. In še predlog sklepa številka 3. Občinski svet mestne občine Slovenj Gradec sprejme predlog odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o nadomestilu za uporabo stavnega zemljišča v mestni občini Slovenj Gradec v predlaganem besedilu.
Hvala za podporo. Prihajamo na peto točko dnevnega reda. Govorimo o osnutku odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o zazidalnem načrtu individualne gradnje Gozna pot v Slovenj Gradcu. Predlagamo obravnavo po skrajšanem postopku in prosim poročevalko, gospo Rozalijo Lužnik, vodjo oddelka za urejanje prostora, da nas uvede v to točko dnevnega reda. Lep pozdrav vsem, mogoče, če čist na kratko dam še pojasnilo v zvezi z prejšnjim vprašanjem, potem pa bi odgovorila, a ne, vsaka sprememba, ne glede na to, ali gre za spremembo iz kmetijskega v stavbno ali stavbnega v kmetijstvo, ima enak postopek, vse skupaj se obravnava pod istim zakonom in tu ni možno kakršnikoli postopkov, po skrajšanem postopku v primeru, če bi nekdo želel iz stavbnega vrnite v kmetijsko rabo. Tudi obrazložitve morajo biti podane argumentirano, ker tudi ministrstvo za kmetijstvo ne sprejema vsako tako spremembo, ampak mora tudi biti omogočeno, da je taka površina dejansko možna na njej kmetovati in da je tudi v nekem kompleksu, toko čist na kratko. Ne? Ja. Lep pozdrav še enkrat. Pred nami je ena sprememba odloka, ki je bil že sprejet leta 83 in sicer odlok o spremembah in dopolnitvah odloka za zazidalnem načrtu individualne gradnje Gozna pot v Slovenj Gradcu, to je tam individualna zazidava pod toplarno, ki se imenuje. Razloge, ki so bili za sprejetje te spremembe in dopolnitve na kratko, bila je podana pobuda s strani enega izmed investitorjev. Drugo, kar je odlok, ko sem že prepovedala, je dejansko bil izdelan leta 83 in govori samo o gradnji individualnih hiš in pa igrišča, ne podaja pa nobenih meril in pogojev za gradnjo nezahtevnih objektov. Zaradi tega smo tudi na območju, kjer so bile že zgrajene stanovanjske hiše leta 2006, tudi ta odlok v skladu z zakonom, ki nam omogoča, ga v tistem delu ukinili. Ostal pa je na območju petih parcel, to je na območju nekdanje kmetije, ker v osnovi je ta odlok predvideval fazno realizacijo in sicer gradnjo individualnih hiš, kjer so bile prazne parcele in na območju kmetije je predvideval prestavitev te kmetije, ni bila terminsko definirana in pa šele kasneje, ko se ta kmetija prestavi gradnjo stanovanjskih hiš. Zakonska podlaga je zakon o prostorskem načrtovanju, gre za vsebinsko spremembo, zato je bilo potrebno celoten postopek peljati v skladu z celotno proceduro, ki je tukaj le in pa tam, ki je še ena, da gre po skrajšenem postopku, ker se nanaša na posamične posege v prostor, ki nimajo vpliva na celotno pozidavo, to pa pomeni, da so samo roki krajši. In sicer rok javne razgrnitve, rok pridobivanje smernic od nosilcev, urejanja prostora in pa mnenj. Zdaj tukaj je kratek potek celotnega sprejema. Vidimo tamle na začetku, imamo podano pobudo s strani investitorja, ta pobuda je bila sprejeta na občinskem svetu, župan je potem sprejel sklep o pripravi izdelave sprememb in dopolnitev odloka. Ta sklep je bil objavljen v uradnem listu in pa v vseh naši spletni strani. Z njim so bili seznanjeni tudi lastniki teh nepremičnin. Na osnovi tega je bil potem izdelan osnutek, ki je bil poslan nosilcem urejanja prostora. Ti so podali svoje zahteve in te zahteve so bile potem vključene v dopolnjenem osnutku. Dopolnjen osnutek, ki je bil javno razgrjen, predhodno je bil sprejet sklep župana v javni razgrnitvi. Z tem sklepom in z samo javno razgrnitvijo in javno obravnavo smo seznanili vse lastnike stanovanjskih hiš, katerih objekti so bili grajeni po prvotnem odloku. Javna razgrnitev je bila od 9. junija do vključno 1. julija, v okviru tega je bila 18. junija tudi javna obravnava. Na
pripombe, ki so bile podane, je bilo zavzeto stališče, ki je potem je to stališče sprejel župan. Z stališči so bili tudi seznanjeni vsi tisti, ki so pripombe podali. In pa izdelan je bil predlog odloka, ki je bil ponovno poslan vsem tem nosilcem urejanja prostora, da so nam podali pozitivna mnenja in ko so bila ta pozitivna mnenja pridobljena, je bil izdelan usklajen predlog, ki je tudi vam bil posredovan v obravnavo oziroma v sprejem. Zdaj na kratko vidimo tukaj le prikazano ureditveno območje. Gre dejansko za eno parcelo in vsa ta merila, ki se nanašajo na tem odloku, se nanašajo na parcelo, ki je tukaj le obkrožena z rdečo barvo. Vidimo, da ta odlok določa ureditveno območje sprememb in dopolnitev. Samega odloka v njem so podana merila in pogoje za gradnjo objektov, potem vse projektne rešitve glede priključevanja objektov na javno kanalizacijo, rešitve in ukrepe v zvezi z varovanjem, potem imamo rešitve in ukrepe v zvezi z obrambo in pa pred varstvo pred naravnim začeti in pa predvidena etapnost izvedbe postopka ureditve, odstopanja in pa seveda tudi obveznosti investitorjev. Tukaj le sem dala dve kratki skici oziroma izseka iz samega. Vidimo, kakšna je razlika med to faznostjo. V prva faza je predvidena dejansko, je situacija takšna kot je, gre v tej fazi za določitev bolj jasnejših meril in pa seveda tudi pogojev za legalizacijo enega izmed objektov. Same vsebine mogoče bi iz celotnega odloka poudarila ta 5. člen, bi ga nakratko povzela. Odlok omogoča gradnjo novih objektov, rušitev objektov, rekonstrukcije in adaptacije objektov, ki so zgrajeni, spremembe namembnosti že zgrajenih objektov, ki so potem v posameznih fazah še podrobneje povedane, legalizacije objektov v skladu z določili ostalih členov odloka, gradnje enostavnih in nezahtevnih objektov in pa ostale vzdrževanje objektov ureditve komunalne infrastrukture. Pri gradnji objektov v fazi 1 imamo 4 objekte in sicer predvidena je gradnja stanovanske hiše, predvidena je rekonstrukcija obstoječega kmetijsko-gospodarskega objekta, to je tega hleva, kjer je v odloku jasno napisano, da je to možno samo v okviru obstoječih dimenzij in tudi v okviru zmogljivosti, ki jih ima trenutno ta objekt, se pravi dejansko gre za neko vzdrževanje, za izboljševanje stanja, kot je, in pa tudi gojenje domačih živali v tem odloku, ker dejansko na trenutno kmetiji več teh živali nimajo, je izredno napisano, da to ni dopustno, dopustna pa je gradnja tudi enostavnih nezahtevnih objektov, potem je v sklopu tega je dopustna legalizacija tega le kmetijskega objekta, tudi jasno napisano, da gre to za objekt, ki lahko služi samo v kmetijske namene. Potem je še pa že obstoječa stanovanjska hiša, ki je na tem območju zgrajena, te pa dopuščamo, tako kot je tudi pri vseh ostalih objektov, ki so bili zgrajeni znotraj tega odloka, dopuščamo spremembo namembnosti dela tega objekta, ki pa je zopet jasno definirana v samem odloku. V fazi 2, to je tista zraven, pa ko pride do odstranitve tistih dveh objektov, pa je možna vzpostavitev gradnje še dveh stanovanjskih hiš, se pravi, torej gre za oziroma treh stanovanjskih hiš, dodatno, ker ena je že realizirana in tu so potem tudi jasno napisani pogoji. Podarila bi še, da je tudi nezahtevni objekti se ločijo po načinu, kateri jih je možno vključiti tako v fazi 1 kot tudi v fazi 2. Potem pa so še potem v ostali členi pa govorijo o podrobnejših merilih, to se pravi pa gre za oblikovne pogoje, na kakšen način se lahko te objekte gradi. Toliko bi mogoče na kratkem, tu so ti bolj pomembni členi, ostalo pa, če bo še kakšno vprašanje, bom odgovorila. Hvala lepa. Hvala tudi vam. Uvodni, poslušali bomo zdaj mnenje odbora za urejanje in gospodarjenje s prostorom. Izvoli, Peter. Hvala za besedo. Člani odbora za urejanje in gospodarjenje s prostorom smo na sestanku dne 17. decembra 2014 obravnavali osnutek odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o zazidalnem načrtu individualne gradnje Gozdna pot v Slovenj Gradcu.
Seznanili smo se, da se predlagane spremembe zazidalnega načrta nanašajo na lociranje in pa velikost na novo predvidenih objektov ter njihovo določitev funkcionalnih zemljišč, določitev pogojev za gradnjo objektov, tipologijo objektov ter ureditev prometne in komunalne infrastrukture. Ob dejstvu, da na ureditvenem območju ni dopustno gojenje domačih živali, člani odbora predlagamo spremembo 6. člena in sicer v prvi alineji oznaka objekta 19 se spremeni zadnji stavek in se ponovem glasi. Za domače živali se potem odloku šteje vse vrste parklarjev, kopitarjev, punci, perutnina, večje število mačk in večje število psov. Člani odbora smo osnutek odloka podprli z večino prisotnih, prav tako obravnavo po skrajšanem postopku in občinskemu svetu mestne občine Slovengradec predlagamo, da osnutek sprejme oziroma predlog sprejme v predloženem besedilu skupaj s predlagano spremembo. Hvala. Hvala. Še statutarno pravna komisija. Sandi Javnik, izvoli. Hvala za besedo. Člani statutarno pravne komisije smo obravnavali osnutek odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o zazidalnem načrtu individualne gradnje gozdna pot v Slovengradcu. Ugotovili smo, da so bili vsi postopki izvedeni tako, kot jih določa zakonodaja. Prav tako je odlok ustrezno sestavljen in pripravljen za obravnavo na občinskem svetu. Člani komisije smo osnutek odloka podprli in občinskemu svetu mestne občine Slovengradec predlagamo, da ga sprejme v predloženem besedilu po skrajšanem postopku. Hvala. Odpiram razpravo. Prvi razpravljalec, izvolim, Jani. Hvala za besedo. Malo bi osvetlil stvar okrog tega odloka oziroma podal moje mnenje, predvsem zaradi nas tukaj, nekaj pa tudi zaradi interesirane javnosti, to je predvsem sosedov, ki živijo v tej soseski. Namreč pred 31 leti je bil sprejet odlok, ki je po moje ni bil dober, ker ta odlok je takrat predstavljal gradnjo teh hiš, ki so zdaj že zgrajene, in predstavitev te kmetije. Jaz sicer ne vem, kaj to pomeni, predstavitev te kmetije, ampak če je že omenil predstavitev kmetije, bi moral jo tudi terminsko opredeliti. Če bi jo terminsko opredelil predstavitev kmetije ali ugasnitev kmetije ali kakorkoli, in če bi tudi terminsko opredelil gradnjo teh nezazidanih parcel, potem nam danes tega odloka ne bi bilo treba sprejemati. Zdaj, dosti je ta odlok in obrazložitev prebral, potem je videl tule najbrž neke nelogične oziroma neskladnosti. Namreč v obrazložitvi, ki pa seveda je ne daje naše strokovne službe, pač pa jo poda zainteresirana stranka, piše, da je pač legalizacija oziroma zgraditev tega gospodarskega objekta nujno potrebna zaradi delovanja kmetije. Dobro, je, ampak kmetija v bistvu že dolgo ne živi več. Tule je tudi člen, po kateri se prepoveduje gojitev domačih živali. Zagovarjam seveda sprejetje tega odloka. Nekaj stvari v njem me pa le moti. Seveda tu gre po tem odloku bodo izenačeni ljudje, ki so hiše že zgrazili in tile, ki še imajo nezgrajene parcele, možno bo pa tudi postaviti ta sedaj nelegalno zgrajen objekt oziroma ga legalizirati tako, da bo prav. Zdaj ljudem, ki živijo v soseski, se pojavlja bojazen, da bo z legalizacijo in sprejetjem tega odloka v tem okolju se povečala dejavnost, se pravi gradbena dejavnost, ker ti lastniki pač se ukvarjajo tudi s to dejavnostjo. Ampak mislim, da je bil prejšnji odlok slabši v tem oziru, ker tudi tale izrecno prepoveduje na celotnem območju je prepovedano ureditev parkirišč in gradnje garaž za tovornjake in gradbeno mehanizacijo, kot tudi skladišč za potrebe gradbene dejavnosti. Ne? Tako da so lahko
so sosedje z tega vidika pomirjeni, ker ta odlok izrecno to prepoveduje. Bi pa še nekaj sami konciznosti ali pa kak bi temu rekel teh odlokov povedal. Namreč tule je napisana prepoved kakršnekoli gojenja domačih živali, a ne? Odločevalci so pa napisali takole. V sklopu rekonstrukcije obstoječega hleva morajo biti vsi vodi za odvajanje odpadnih vod, gnojevke, gnojna jama in zbirni kanali v hlevu načrtovani vodotesno in odporni na gnojevko. Prepovedana je pa gojitev živali. Zdaj, recimo, nismo mogli sami sestaviti tega odloka, ker bi takih nesmislov ne bilo noter. Drugače pa jaz ta odlok podpiram. Sprejetje tega osnutka odloka. Hvala. A bi lahko prosil za pojasnitev teh? Zdaj, jaz se pridružujem vaši ugotovitvi, da je tak odlok, ki je, da je slab, ne? Ampak žal odlok je 83. leta, takrat, ko so odloki nastajali, so pač bili na podoben način narejeni, sej bi lahko rekla, da sama gradnja je bila potem odloku popolnoma zagotovljena, res pa je, da tam not ni bil datumsko, kdaj mora priti do te predstavitve kmetije in to je bil tudi razlog, da se občina dejansko nekje pristopila k spremembi tega odloka. Ker vsekakor ti novi lastniki ali pa prejšnji lastnik, oni so zdaj to podedovali, so nekje tudi upravičeni glede na to, da terminsko ni bilo definirano, da te objekte pač imajo take kot je in da se tudi te objekte da vzdrževati. Zdaj, kar se tiče gradbenih dejavnosti, jaz mislim, da v odloku so sedaj jasno podane vse omejitve. Gre v prvi fazi vse posod, kjer bo legalizacija napisano, kaj je možno. V stanovanjski hiši je možna sprememba namembnosti objekta, tako kot je možna sprememba namembnosti v stanovanjskih hišah vseh ostalih, ki so na tem območju zgrajena in se urejajo po našem drugem odloku. S to razliko, da je tam not napisano tercijarne in kvartarne dejavnosti, kar lahko pride karkoli, tukaj so pa vse te javnosti jasno napisane v obliki in tudi napisano, da ne sme povzročati nobenih motenj v okolju, teda jaz mislim in še dodatno, ta največja bojazen kot je in je bila tudi posredovana gospe, ki se je v času javne obravnave dala tudi to pripombo in mislim, da ni imela več potem kakršnikoli pomislekov, da je izrecno napisano, da je na tem območju prepovedano ureditev parkirišč, gradnja garaž, za tovornjake in gradbeno mehanizacijo, kot tudi skladišč za potrebe gradbene dejavnosti. Tudi gradbena dejavnost kot taka ne more imeti kdo registrirano v teh objektih. Ne? To je zdaj to še... Zdaj ne vem, mislim, da kaj drugega pa ni bilo v zvezi s tem. Zdaj mogoče pa malenkostno tista parkiranja, ki se izven tega območja v neposredni bližini tu nahaja, to pa dejansko ni predmet. Mi govorimo o tej parceli, ki je zgolj ena in na to zemljišče se ta odlok nanaša. Se pravi, potem bo možnja gradnja še treh novih objektov in pa vzdrževanje teh objektov. Tisto, kar pa je, pa žal vsi smo tudi sami bili presenečeni, usnutek odloka, kaj jasno predvedel, da gre tu sam za rekonstrukcijo. Žal pa nam je Arso dal take pogoje in jaz mislim, da nič ni narobe, če kako določilo odloko, se pač ne bo izvajalo. No. To je pač. Ja, pojasnilo še za tisto. Hvala. Še kdo želi razpravljati o tej točki dnevnega reda? Mislim, da so bile pojasnitve dovolj dobre in če so še kakršnikoli pomisleki, prosim, zdaj je priložnost za razpravo. Če ni, potem predlagam, da gremo kar na glasovanje. Predlagam sklep številka 1. Občinski svet mestne občine Slovenj Gradec spreme osnutek odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o zazidalnem načrtu individualne gradnje Gozna pot v Slovenj Gradcu v predloženem besedilu. In nadaljujemo.
z predlogom sklepa številka 2. Občinski svet mestne občine Slovenj Gradec soglaša, da se osnutek odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o zazidalnem načrtu individualne gradnje Gozna pot v Slovenj Gradcu obravnava po skrajšanem postopku. Hvala. To smo potrdili. Predlagam sklep številka 3. Občinski svet mestne občine Slovenj Gradec sprejme predlog odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o zazidalnem načrtu individualne gradnje Gozna pot v Slovenj Gradcu v predloženem besedilu. Hvala. Torej smo izglasovali spremembe in dopolnitve. Prihajamo na 6. točko dnevnega reda. Osnutek odloka o prenehanju stanovanjskega sklada občine Slovenj Gradec. Predlog predlagamo tudi obravnavo po skrajšenem postopku. Prosim poročevalca, gospoda Zagmajstra, da nam poda to poročilo. Znova lep pozdrav. Odlok o prenehanju stanovanjskega sklada občine Slovenj Gradec je namenjen temu, da se končno ukine ena še kar trdovratna stvar, to je stanovanski sklad občine Slovenj Gradec. Že to ime pove, da je bil ustanovljen pred 1.1.95, ko je nastala mestna občina Slovenj Gradec in občina Mislinja. Takrat je bil ta sklad ustanovljen zaradi lažjega oziroma edine možnosti pridobivanja stanovanskih kreditov. Zdaj te potrebe že dolgo ni več. Gre pa za obstoj neke pravne osebe, ki seveda terja potem tudi določene postopke. Pravzaprav pa gre za nepotrebno breme. Odlok predvideva razdelitev premoženja po bilanci stanja na dan 30.11.2014. Delitev večine premoženja je bila opravljena že na podlagi delitvene bilance izpred 20 let skoraj, kjer so se stanovanja razdelila po legi. Drugega premoženja pa pravzaprav stanovanjski sklad nima. Tudi kupnine od stanovanj, ki so se prodajala po stanovanjskem zakonu, so pravzaprav že večinoma poplačane, ukolikor še niso se tudi ve, iz katere občine je kateri kupec. Obene ima pa stanovanski sklad dva kredita, enega za enega je porok mestna občina Slovenj Gradec, blok v S8, za drugega pa je porok občina Mislinja, jasno, blok Mislini. Seveda je potem logično, da vsaka občina prevzame svojo obvezo, odlok pa tudi pooblašča oziroma oba sveta, tako mestni svet občine Slovenj Gradec kot svet občine Mislinja, pooblaščata za vse postopke oba župana. Toliko na kratko. Hvala. Prosim za mnenje statutarno-pravne komisije. Statutarno-pravna komisija je obravnavala tudi osnutek odloka o prenehanju stanovanjskega sklada občine Slovenj Gradec. Ob dejstvu, da je obstoj stanovanjskega sklada samo še na nek način formalna oblika, smo se strinjali, da je smiselno, da preneha delovati kot samostojna pravna oseba in se pripoji k mestni občini Slovenj Gradec in občini Mislinja v tistem delu, kolikor je pač pri kateri občini. Osnutek odloka smo podprli in občinskemu svetu mestne občine Slovenj Gradec predlagamo, da ga v predloženem besedilu sprejme po skrajšanem postopku. Hvala. Še mnenje odbora za gospodarstvo, varstvo okolja in gospodarske javne službe. Hvala za besedo. Tudi mnenje odbora za gospodarstvo je podobno oziroma enako kot statutarno-pravne komisije. Gre za formalni postopek, ki ga je treba zaključiti in tudi mi predlagamo, da se sprejme po skrajšanem postopku. Hvala. Hvala, odpiram razpravo. Če ni razprave, prihajamo na glasovanje. Predlagam sklep številka 1. Občinski svet mestne občine Slovenj Gradec sprejme osnutek odloka o prenehanju stanovanjskega sklada občine Slovenj Gradec v predloženem besedilu.
Hvala. Predlagam sklep številka 2. Občinski svet mestne občine Slovenjgradec soglaša, da se osnutek odloka o prenehanju stanovanjskega sklada občine Slovenjgradec obravnava po skrajšanem postopku. Hvala. Predlagam sklep številka 3. Občinski svet mestne občine Slovenjgradec sprejme predlog odloka o prenehanju stanovanjskega sklada občine Slovenjgradec v predloženem besedilu. Hvala za podporo. Prihajamo na 7. točko dnevnega reda, predlogi komisije za mandatno vprašanje, volitve in imenovanja. Ker vabim predsednika komisije, da nam poda svoj predlog, predlagam tudi, da glasujemo posamezno o predlogih, da bo šlo hitreje. Imamo velik spisek kandidatov in če je možno, da naredimo posamezno glasovanje o vsakem predlogu. Torej, o vsakem predlogu posamezno. Kar sproti, ja. Ok. Komisija za mandatno vprašanje volitev in imenovanja se je sestala na rednem sestanku in obravnavala vse predloge, ki so prišle naslovljene na komisijo, in sicer za vse svete, kamor smo kamor bomo predlagali naše predstavnike ustanovitelja, ter tudi komisija, ki bomo pol navedli kar kasneje sproti. Tako da bi šli kar do razpravo moramo omogočiti, da bi o vseh predlaganih kandidatih razpravljali tudi. Odpiram razpravo, potem pa glasujemo sproti, tako smo se dogovorili. Okay. Želi kdo razpravljati o predlogih? Ali bi sproti vsakem, sem to bo. Dobro, potem pa prosim, da podaš prvi predlog. mal prehitro šlo, ne? Pa potem bom jaz prebral prvi predlog, ne, potem pa razprava in glasovanje. Občinski svet... Na splošno ali v posameznih predlogih? Na splošno. Na splošno. V redu. Ja, hvala za besedo. Glede tega, da ste vi povedali, da smo tule v mestnem svetu koalicija, mene zanima, če zdaj tale volilno-mandatna komisija deli koalicijo na opozicijo, namreč tu so bili predlogi neupoštevani vsej dveh strank, ne. Zdaj to nas nekako avtomatsko tiši v to stanje opozicije, ker niti glede na zastopanost v mestnem svetu delimo vsej z štirimi strankami ali listami enako opozicijo, ne morem mimo tega, da nismo enako pravno zastopani ali pa kakorkoli predlagani v te komisije in odbore. Zdaj drugo, kar je se tega tiče, bi pa tudi povedal, da strokovno niti ni bilo bolj to izpeljanje kandidatura, najboljši predlogi, ker tule, kakor sem seznanjen za nadzorni sveta komunale, tule je bila kandidatura vložena tudi z strani gospe Zvonke Mahat in če doma reference, potem je ona. In meni ni zdaj jasno, po kakim kriteriju so pa tudi v mandatno-volilni komisiji te kandidature tudi vlagali ali pa predlagali, kakorkoli, ne. Pa tudi, kar se tega tiče neko, če že ni šlo po strokovnosti, bi jaz vse predlagal, da se gremo nekako po tej usmeritvi Evropske unije, da tudi po zastopanosti ženskega dela v teh malo pomembnejših organih nadzora, lahko tudi malo bi po tej plati tudi predlagali kakšen predlog, ne. Če je tak, glede tega, kar je zdaj ta mandatna volilna komisija s temi predlogi, s temi kandidatur sprejela, potem je, da nas deli na opozicijo in koalicijo, potem bi bilo pač tudi smotrno, da se tudi predlaga, da se razpusti ta mandatna volilna komisija in se pa na vaš predlog imenuje nova. Hvala. Želi še kdo razpravljati? Bi predsednik komisije dal kak odgovor? Ja, Kvijas, vemo, kako je sestavljen. Res je, kar ugotavlja gospod Navodnik, da sta člana tudi iz strank, ki imata po enega člana v mestnem svetu, verjetno z tega naslova je tudi prišla ta, bi rekel, nezadovoljstvo, no, da sta ti dve stranki pač postavljena v bistvu bistveno boljši položaj kot pa ti dve, ki sta izven Kvijaza. Lahko rečem samo to, da smo vsi člani Kvijaza pač z odgovornostjo pridelali vse prijete predloge,
vseh smo tudi glasovali, če mora priča tudi zapisnik sestanka in takšen predlog bomo dali danes na glasovanje. Seveda pa, če bo večina proti, pač ne bo izglasovan, pa smo se stali še enkrat. Še kdo? Replika, ne? Ne se obražujem, ni replika. Jaz bi samo imel predlog pri glasovanju, da tisti, kjer so imenovani v te komisije, kjer so danes tu prisotni, lahko glasuje, da se ob tem glasovanju ne morejo sami sebe voliti ali pa glasovati. To je samo umevno. Boris, ti si želel? Hvala lepa. No, zdaj tu zdaj na neki spet imam feeling, da neki ping-pong, kdo je zdaj dobil mesto v Kvijas ali kdo ne. Ne. Mi smo imeli volitve, mi smo imeli volilne rezultate, pač po nekem ključu, glede na število mest, je bila tudi, rečemo, naša lista po nekem rezultatu uvrščena na mesto, ki je prineslo tudi članstvo v Kvijas, kar pa seveda ne pomeni, da je kdorkoli, kdajkoli sklepal kakšne koalicijske dogovore ali pa kakšne koli pakte, ne. Jaz pravzaprav osebno, ker sem sam predstavnik naše liste tu, vedno poskušam biti konstruktiven v prid celotne skupnosti in v prid občine in tu nimam feelinga, da se tu nekak delimo, ne vem, ali se motim, da bi se delili na neko koalicijo ali pa poziciji in opozicijo. Seveda sem pa v delu Kvija zapadal nekaj pobuti, nekaj pripomb in sem tudi opozoril na to, da dve stranki nista soudeleženi pri, oziroma participirali pri mestih. Pač pa ena stvar je, ne, jaz sem pa tudi zagovornik in nekak imam feeling, da smo v drugem delu Kvija zapale uspeli uveljaviti in spraviti v ospredje kompetence, ne, strokovnost kandidat, primernost kandidatk in kandidatov in da smo za posamezna mesta. Jaz sem prepričan, da zagotovili tiste kandidatke in kandidate, ki so na nek način primerni, bodo lahko največ prispevali. Dejstvo pa je tudi, da sem pa v primeru komunalnega podjetja, pa tudi sam imel pripombo in sem jim podpiral predlog, da je gospa Marhatova, glede na njene reference, pa tudi, da bi bila članica tega organa pač pri glasovanju, jaz nisem dobil te podpore, tudi naš kandidat ni dobil mesta, pa tudi gospa Mahratova, za katero še jaz osebno vedno mislim, ne glede na to, da nisma strankarska ali kakaj že kolega, da je prava oseba in da je kompetentna oseba in da bi lahko več kot nekateri tisti, ki so na listi med kandidati za ta organ, prispevala k delu tega organa v prid komunalnega podjetja in tudi naše skupnosti. Poudarjam pa, da sem pa, ker zdaj že razlagam, kdo je ki kaj bil, ne, povdarjam pa, da sem se pa strinjal, da se pa za predsednika tega nadzornega odbora komunalnega podjetja pač še vedno potrjuje in predlaga gospoda Petra Slemenika, ker se je na tem mestu pa izkazal kot kompetentna, prava in skrbna oseba in tu jaz nijem nobenih težav. To je moja obrazložitev tega. Vsi ostali predlogi so pa taki, da se z njimi strinjam, sem sodeloval v razpravi in nimam tudi nobenih težav z njimi. Hvala lepa. Hvala. Še kdo želi o tem razpravljati? Zdaj, torej, glede na to, da bi še enkrat pozvali pol prisotne svetnike, da se zdržijo glasovanje tem, kjer so sami imenovani, bi verjetno pol šli od sveta do sveta. Drži. Dobro. Da gremo naprej. Ste slepe ulice. Vzgojno varstveni zavod. Ja, sem morda še, da še aha, govorim še. Kar jaz mislim o tem, res je, da morda ni najboljših ljudi posod, ampak take so bile volitve, veliko jih je ostalo izven občinskega sveta, veliko jih sploh kandidiralo ni, pa so tudi usposobljeni in enostavno moramo pač vzeti na znanje, kak je bil rezultat volitev in temu primerno je tudi nekaka razdelitev teh funkcij v raznih organih. Ni pa to odraz sklepanja kakršnih kol koalicij, ker, kakor smo videli na današnji seji, temu ni tako. Predlagam, da nadaljujemo z glasovanjem po posameznih
organih. Prosim, če podaš prvi predlog. Ja, samo obrazložite, no, kot je rekel kolega Raj, komisija je odgovorno opravila svoje delo in med množice prispelih predlogov, ki jih je bilo ogromno, verjamem, da smo izbrali tiste, ki bodo v dotičnih svetih oziroma ustanovah delali kvalitetno. Pa bi šli kar na vzgojno-varstveni zavod Slovenjgradec. KVIAS predlaga, da občinski svet kot predstavnici ustanovitelja svet javnega zavoda vzgojno-varstveni zavod Slovenjgradec imenuje Zalo Kotin in Petro Novak. Prosim za glasovanje. Hvala, tu smo, torej 19 je bilo za, 5 vzdržanih, 1 proti. Gremo na drugi predlog. KVIAS predlaga, da občinski svet kot predstavnike ustanovitelja svet javnega zavoda prve osnovne šole Slovenjgradec imenuje Urško Kordiš Miheljak, Mitjo Mitnjaka in Senjo Pirnat. Prosim, da z glasovanjem potrdite ta predlog. Ugotavljam, da je predlog potrjen. Prosim za naslednji predlog. KVIAS predlaga, da občinski svet kot predstavnike ustanovitelja svet javnega zavoda druga osnovna šola imenuje Viktorijo Breznik, Katjušo Karner in Jadrana Železnik. Za glasovanje. Hvala. In osnovna šola Šmartno. Ja, KVIAS predlaga, prav tako predlaga, da občinski svet kot predstavnike ustanovitelja v svet javnega zavoda osnovne šole Šmartno imenuje Lucijo Fink, Vesno Jurjec in Darjo Merkač. Prosim za glasovanje. Predlog je potrjen. Osnovna šola Podgorje. Ja, KVIAS tudi predlaga, da občinski svet kot predstavnike ustanovitelja svet javnega zavoda osnovne šole Podgorje imenuje Matejo Keber, Marijo Kos, Urško Štumfl, Prevorčič. Glasujemo. Hvala. Tretja osnovna šola. KVIAS prav tako predlaga, da občinski svet kot predstavnici ustanovitelja v svet javnega zavoda tretje osnovne šole Slovenjgradec imenuje Danico Sekavčni Kotnik in Mojco Vrhovnik. Glasujemo. Hvala. Glasbena šola Slovenjgradec. KVIAS prav tako predlaga, da občinski svet kot predstavnika ustanovitelja v svet javnega zavoda glasbena šola Slovenjgradec imenuje Damjana Korošca in Franja Murka. Glasujemo o tem predlogu. Nadaljujemo z MOCIS-om. KVIAS predlaga, da občinski svet kot predstavnici ustanovitelja svet javnega zavoda MOCIS, Center za izobraževanje odraslih, imenuje Cvetko Hartman in Marjeto Vaupot. Glasujemo. Predlog je potrjen. Knjižnica Ksaver Meška. KVIAS predlaga, da občinski svet kot predstavnice ustanovitelja v svet javnega zavoda knjižnice Ksaverja Meška imenuje Martino Kolar, Nastjo Raj in Simono Zorman. Tudi ta predlog je izglasovan. Kulturni dom Slovenjgradec. KVIAS predlaga, da občinski svet kot predstavnika ustanovitelja svet javnega zavoda Kulturni dom imenuje Andreja Breznika, Renato Cigale in Primoža Potočnika. Glasujemo. Ugotavljam, da smo potrdili tudi ta predlog. Zdravstveni dom Slovenjgradec. KVIAS predlaga, da občinski svet kot predstavnike ustanovitelja svet javnega zavoda Zdravstveni dom Slovenjgradec imenuje Sabino Kamnik-Zebec, Alenko Pelc in Boštjana Rigelnika. Glasujemo. Hvala. Naprej, Javni zavod za turizem, šport, mladinska in socialne programe. V skladu z odlokom ustanoviti javnega zavoda Spotur, Javni zavod za turizem, šport, mladinske in socialne programe Slovenjgradec, mora občinski svet imenovati 4 predstavnike ustanovitelja, od katerih morata biti najmanj 2 člana občinskega sveta.
Zatorej Komisija za mandatna vprašanja volitev in imenovanja predlaga, da občinski svet kot predstavnike ustanovitelja v svet zavoda imenuje Hinka Kašnika, Tadeja Mirkaca, Gregor Raja in Branka Smrtnika. Glasujemo. Gremo dalje. Javno podjetje Komunala Slovenjgradec. Zdaj moramo pa najprej razrešiti. Ja, kar predlog, prosim. Torej, predlagamo sklep številka 1 in sicer, da občinski svet mestne občine Slovenjgradec razreši kot predstavnike ustanoviteljev nadzorni svet javnega podjetja Komunala Slovenjgradec d.o. naslednje predstavnike. Aleksandra Hudeja, spodnji razbor 740-2381 na Podgorje pri Slovenjgradcu, Vojka Karnerja, Kajuhova 6-2380 Slovenjgradec, Bernarda Rutnika, Čebolarjeva 16-2380 Slovenjgradec in Petra Slemenika, Tomaška Vaz 10A-2383 Šmartno pri Slovenjgradcu. Glasujemo o razrešnici. Predlog novih članov. Kvijas predlaga, da občinski svet mestne občine Slovenjgradec imenuje kot predstavnike ustanovitelja nadzorni svet javnega podjetja Komunala Slovenjgradec d.o. naslednje predstavnike. Ksandija Javornika, Prešernova ulica 6-2380 Slovenjgradec, Jožeta Lenarta, Radoše 3A-2381 Podgorje pri Slovenjgradcu, Bernarda Rutnika, Čebolarjeva ulica 16-2380 Slovenjgradec in Petra Slemenika, Tomaška Vaz 10A-2383 Šmartno pri Slovenjgradcu. Sedne glasov za, 4 proti, 4 niso glasovali. Ugotavljam, da je tudi ta predlog potrjen. Naslednji predlog za imenovanje predstavnikov. Spotur. Ja? Skladu z odlokom ustanoviti javnega zavoda za turizem, šport, mladinske in socialne programe smo izvedli javni poziv za izbiro predstavnikov za interesirane javnosti. Komisija za mandatna vprašanja pri občinskem svetu mestne občine Slovenjgradec predlaga, da v svet javnega zavoda Spotor imenuje naslednje predstavnike. Jaka Cesarja in sicer za področje mladinskih programov, Gregorja Areha za področje športa, Boštjana Paradiža za področje turizma in Zofijo Tisnikar za področje socialnih programov. Glasujemo. Hvala. Naslednji predlog, prosim. Smo pri komisiji za podelitev Bernekerjevih priznanj. Komisijo za podelitev Bernekerjevih priznanj se stavlja 7 članov, od katerih so 3 predstavniki profesionalne kulture in jih predlaga javni zavodi ali druge profesionalne organizacije, 3 predstavniki ljubiteljske kulture in en član občinskega sveta. Kvijas torej predlaga mestnemu svetu, da sprejme oziroma imenuje komisijo za podelitev Bernekerjevih priznanj naslednji sestavi. Draga Ropič, predlog Zveze kulturnih društev, Peter Valtl, predlog Zveze kulturnih društev, Karel Pruš, predlog Zveze kulturnih društev, Katarina Hergold-Germ, predlog Koroške galerije likovnih umetnosti, Benjamin Pirnat, predlog Kulturnega doma Slovenjgradec, Marjan Kos, predlog Koroškega pokrajinskega muzeja in Niko Erkolar, kot član občinskega sveta. Glasujemo. Nadaljujemo, naslednji predlog. Komisija za podelitev Runčevih priznanj in sicer je sestavila 7 članov, od katerih je 5 predstavnikov šolstva in vzgojnega varstva, en član zavoda za šolstvo in en član občinskega sveta mestne občine Slovenjgradec. Torej, Kvijas predlaga mestnemu svetu, da imenuje komisijo za podelitev Runčevih priznanj naslednji sestavi. Dr. Anita Goltnik-Urnaut, šolski center Slovenjgradec, Gordana Konečnik, vzgojno-varstveni zavod Slovenjgradec, Ivanka Libnik, osnovna šola Podgorje, Petra Škrlovnik, osnovna šola Šmartno, Nada Žunec, druga osnovna šola Slovenjgradec,
Nevenka Štraser, predstojnica Zavoda Republike Slovenije za šolstvo, in Lidija Konečnik-Mravljak, članica občinskega sveta Mestne občine Slovenj Gradca. Glasujemo. Hvala, nadaljujemo naprej. Komisija za podelitev železnikarjevih priznanj sestavljajo 7 članov, od katerih je 5 predstavnikov športa, 1 član zavoda in 1 član občinskega sveta. Kvijas svetu Mestne občine Slovenj Gradec predlaga, da imenuje komisijo v naslednji sestavi: Tone Garb, Dušan Klemenčič, Ivan Korošec, Tomaš Pečoler, Uroš Vrhovnik, Tilen Klugler in Vinko Vrčkovnik kot član občinskega sveta. Sledamo, ja. Naprej, predlog za svet za preventivo. Občinski, na podlagi 6. člena zakona o voznikih, lokalna skupnost ustanovi svet za preventivo in vzgojo v cestnem prometu. Svet lokalne skupnosti določi število članov oziroma članic sveta in jih imenuje za mandatno obdobje 4 let. Kvijas, torej svetu Mestne občine Slovenj Gradec predlaga, da imenuje svet za preventivo in vzgojo v cestnem prometu v naslednji sestavi: Peter Pungartnik, Boris Raj, Duška Mori, Robert Kovačič, Jerneja Bošnik, Milan Širnik, Franc Konečnik, Janez Čas in Ivan Klančnik. Glasujemo najprej. Ja, glasujemo v tem predlogu. Hvala. Nadaljujemo. Smo pri javnem glasilu, in sicer na podlagi odloka o izdajanju javnega glasila Mestne občine Slovenj Gradec župan poda predlog za imenovanje 12 članov uredniškega odbora, 1 član je pa član mestnega sveta. Torej, Kvijas predlaga svetu, da potrdi oziroma imenuje uredniški odbor za izdajanje javnega glasila Mestne občine Slovenj Gradec v naslednji sestavi: Aleš Gangl, zunani sodelavec, novinar; Dušan Stojanovič, predstavnik občinske uprave Mestne občine Slovenj Gradec; Boštjan Temnikar, predstavnik občinske uprave Mestne občine Slovenj Gradec; Tjaša Borovnik, javno komunalno podjetje Slovenj Gradec; Mojca Vrhovnik, športna zveza Slovenj Gradec; Benjamin Pirnat, kulturni dom Slovenj Gradec; Lucija Čevnik, Spotur; Marija Lah, Spotur; Maja Šavc, obrtna zbornica Slovenije; Viktor Vau, predstavnik zainteresirane javnosti; Andrej Golob, predstavnik zunanjega izvajalca za tehnično strokovne naloge; in Peter Cesar, član občinskega sveta. Jaz bi sem to dopolnil, da Aleš Gangl je zunanji sodelavec, ne novinar, ne? Da ne bo kdo povezal to s profesionalno funkcijo novinarstva. Prosim za potrditev. Zdaj imamo pa še nalogo, da razrešimo obstoječega predstavnika v Sveto Kocerot oziroma v skupščini Kocerot, javnega podjetja Kocerot, in imenujemo novega člana. Torej, predlagamo, da občinski svet Mestne občine Slovenj Gradec pod sklepom številka 1 najprej razreši kot predstavnico ustanovitelja v skupščini javnega podjetja Kocerot družbe za ravnanje z odpadki d.o.o. Lidijo Požgan, Mariborska, 14A 237 Dravograd. Najprej glasujemo o razrešnici. Hvala. Najprej. Nadalje pa predlagamo v sklepu številka 2, da občinski svet Mestne občine Slovenj Gradec kot predstavnika ustanovitelja v skupščino javnega podjetja Kocerot družbe za ravnanje z odpadki imenuje Darka Zakmajstra, Partizanska ulica, 64236 Radlje ob Dravi. Glasujemo. Hvala. In še zadnje. Imamo še nalogo podati mnenje k imenovanju ravnatelja. Svet Zavoda Gimnazije Slovenj Gradec je objavil javni razpis za delovno mesto ravnatelja oziroma ravnateljice Gimnazije Slovenj Gradec za naslednje mandatno obdobje. Na razpis se je prijavil en kandidat, in sicer Stane Brzelak, dosedanji ravnatelj, ki izpolnjuje vse razpisane pogoje. Prosim, da še potrdimo ta predlog
soglasje k imenovanju. Glasujemo. Hvala lepa. Izčrpali smo torej obširno sedmo točko, prihajamo na osmo točko. Imaš predlog? Sedma točka. Ja, prosim. Hvala. Mislim, da bi moral predsednik KVIA za pojasniti pri svetu za preventivo in zgovor v cestnem prometu. Ne? Tam je bilo prej v prejšnjih sklicih pet članov, pet kandidatov. Mi smo na seji to spremenili, pa bi prosil te predsednik, če bi to pojasnil. Ob tem imam pa še eno vprašanje, pa ne želim odgovora oziroma mogoče kdaj drugič. Se pravi, komisije za podelitev teh priznanj nagrad. Mi imamo tri komisije, nobena občina nima teh komisij oblikovanih na tak način, pač pa ima eno komisijo za priznanja in nagrade. In jaz niti ne vem, kdaj so bile formirane, oblikovane, niti ne vem razlogov, pa bi mogoče kdaj v bodoče želel razpravo o tem in pojasnilo. Ja, hvala. Mislim, da je poslovnik tisti, ki ureja to vprašanje in če bomo spremenili poslovnik, lahko te komisije združimo ali pravimo ali imenujemo nove. Zaenkrat moramo delati po poslovniku, ki je v veljavi in smo vezani na to, da imamo tri komisije. Je pa vedno možno kaj spremeniti. Ne? Glede devetih članov one komisije za, oziroma sveta za preventivo, pa mislim, da se je prebral obrazložitev. Ja, se je v obrazložitvi navedo, da svet lokalne skupnosti določi število članov oziroma članic in jih imenuje. Torej samostojno, v skladu 6. člena zakona se pa tudi ta svet ustanovi. Zakaj smo povečali število članov, poskušali smo res zagotoviti, da oziroma dobili smo zelo dobre predloge no, na nek način strokovnjakov za to področje in smo skušali nekako res oblikovati en dober, kvaliteten svet, ki mislim, da bo dobro deloval ravno zaradi raznolikosti sveta. Še kaj v zvezi s sedmo točko, tem lahko gremo naprej. Tu pa jaz zdaj predlagam, glede na to, da smo danes vezani na končanje ob 8. uri in da nam imamo še kar nekaj za obravnavati, da točko 8 pobuda in vprašanje danes preskočimo. Ste za to? Torej, potem lahko sejo tudi zaključimo. Hvala vam za sodelovanje, za udeležbo, za konstruktivno delo in se vidimo na naslednji seji. Lahko noč.